Oh my God, Becky, look at her butt. Punçka më hërbet. Pim, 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 pim. Punçka më hërbet, 112. Epizoda podcasta Dvokorak. Baby got back, starimo. To je seveda vse v luči tega, kar smo se na naših Patreonih, v našem WhatsApp kraljestvu pogovarjali z našimi poslušalkami in poslušalci. Kako je fino prevajati kakšne stvari iz angleščine oziroma iz ameriškega slengovskega jezika v slovenščino in punčka ma hrbet. Razmišljal sem malo na poti sem, kaj bi rekel in se je zarolal komad od Kremš pomagi mi. Sir Mix-a-Lot, Baby Got Back in punčka ma hrbet, ne, tako da, dobrodošli v 112. Ne kliči ena, ena, a ja, dva. Dva so gasilci? Ja. Ja, dobro, ne kličte gasilcev, v redu je. Kaj ne rečem. 112. Epizoda podcasta Dvokorak, Tilen, Matija, Luka, zopet z vami. V danes pa res takole domačem, produkcijsko izdelanem okolju, narovaš, oziroma narovaš. To je vse posledica neverjetnega Kuzme in Kremžarja, ki sta danes po dolgem času v polni postavi z nami. Ja, res je. Danes je pa prva peterka prava. Sem si pa zapisal še par telih. Kako je on fire, stari? Na vid, stari. Čaki, no. On fire. Sem si pa zapisal še par telih. A je uvod moj, a je vajen. Sam tom rekel. Sam poke, stari. Ker zdaj lepa jo bom pa začel napizdevati. Ker mene si že spet še enkrat si ne. Bi pa sam rekel tole, ne. Moj mlečni zmešanček privabi vse fante na vrt, ne. Mlečni zmešanček. Oh, my milkshake brings all the boys in the yard, damn right. It's better Hudičevo than yours. Hudičevo res. Potem imam še, iz Sir Mix-a-Lot, ki je vmes preden, reče punčka ma hrbet, je fellas, je, je, fantje, ja, ali ima vaša punca rit? Hudičevo ja. Recite naj jo stresi to zdravo rit, punčka ma hrbet, pem, pem, pem. Sveti Kristus. Bi se kdo toliko pripravil na osebine v tem podcastu, kukor si ti prevajal tole, bi bilo tudi dobro. In rabil sem kar nekaj časa, moram reči. Vidiš. 6 do 7 minut in rekel bom samo... 6 do 7 delovnih dni. Tako, in rekel bom sam, oh, sranje, sin. Shit, dobro, ok, se nekam. Imam še ene, dve. Ko narediš prevod, ne, moraš pol še angleško povedati. Angleško reči, da se ve, kaj je. Tako. Ni nobena stvar kot le piščanče krilo, ne. Ain't no thing but a chicken wing. Piščanče krilo. Oh, a ni dober prevod. Yeah, yeah, yeah. Ain't no thing but a chicken wing. čakaj, mislim, da sem imel še enega, boba končam. Bravo, uvod sem se, lep, pripravil sem se na uvod in tako je tudi prav. Udari jih gor. To je pa tu pa govoril. Hit em up, hit em up. Udari jih gor. to je pa tudi to. Da, tako je. Mislim, da spet lahko pričakujemo. Dame, gospodje, dobrodošli v 112. Tako, tako, točno to. Tole je Tile, tole je Luka in z vami je Dvokorak. Da, 112. podcasta je zopet z vami, drage dame in gospodje, dobrodošli v našo družbo. Veliko se je zgodilo od nazadnje, ko smo se slišali, Patreončki ste dobili svojo dozo. Še eno zadevo imam. Kaj sem razmišljal? Veliko sem razmišljal zadnje cajde. Tip je razmišljal. Wow. Preden začnemo. Končno so ti povezali te živce, da normalno ja. funkcionira. Luka si je v 14 dneh v toplicah si toliko opomogel, oziroma kako obnovil si se, ne, na takšen in drugačen način. Regeneriral in zdaj glava dela. Ne. Zdaj, glava pa zdaj rezena. Kaj si tamle odreagiral in z nogo in z roko, so se na nekaj spomnil. Veš, kaj je to? Kaj je že ona, ja, kaj je za motoriko ali kaj? Ne, pa kva to je, kva je to? Ja, ne vem, nekaj pritiskaš dol z nogo. Mahagoni, ne? super. Dobro, Luka, nekaj si še imel. Kaj sem razmišljal? Taka, ko bi rekel, ena zagonetka se je pojavila v mojem življenju. In sicer zanj sem se z enim prijateljem pogovarjal, neki vožnja z avtom, me je sprašoval, če se lahko vozim z avtom. In me je vprašal, kva pa če se ti kdo urit zaleti, ne?
In sem pol začel razmišljati, a je kakšen način, kako lahko ne homoerotično rečeš, da se ti je nekdo zaletel v zadek. In Dobar. Jaz nisem najdel odgovora. Ker če rečeš, pizda en me je napičil do zadi, Dar, sam če rečeš, nekdo se ti je zaletel v rit, se mi ne zdi tako homoerotično. No. Ja, men tudi ne. Potem kar si rekel... Kako so ti pa zvezali te živce, Luka? to, da se ti nekdo zaleti v zadek, je tudi. To men čist legitimno men se sliš. Meni je zelo legitimno. Dobar, prav. pač vidiš, da več kot očitno bolj nagnjena k temu. Lepo, da si razmišljal. Ne, kaj pa sem razmišljal. K tem, ti si pa razmišljal. Tako. Ne, kako je to homoerotično? Jaz sem bolj razmišljal, pizda en mi je v blatniku leto. Ne? Blatnik je super beseda. Ne? V resnici za perdo je blatnik ja. odličen. Za perdo? blatnik je zelo dobra. Ja. Pa trusivc je tudi zelo. In pač nisem najdel načina, kako reči na, ko bi rekel, kultiviran način, če bi se recimo s predsednico države pogovarjal, da se ti je nekdo zaletel v... Da si imel nesrečo. Prometno nesrečo si imel. Kaj se pa zgodil? Odbijač. odbijač je tudi ne. Ja ne, a veš, kar rit je pač, bim, pa se pa odbija, veš. Baby got okay. back, ne, punčka ma hrbet, sam to bom rekel. Dobro, dobrodošli v 112. epizodi podcasta Dvokorak. Zakorakali smo torej v novo epizodo in tudi v neslutene višave. Kva je, Kuzma? Če bi... Ta zgorna je moja, ne spodna. Ja, pa dober, stari. Jaz sem v vod naredil v spodno. Ja, kva smo pa luno štimo? Je, ben ja, na uni smo pa vsi luks. Vse bomo trgali, ti bomo vse od mezde. Vse reči. Ja, ni mezda ta. Je, mezda. Mezda, ne? Je tedensko plačilo. Ne? Fanta, eno vprašanje, ki se tiče eksistence. Kako sta, fanta? Zelo dobro. Lepo te videti tako razpoloženega, ker no, že lepo te bilo videti, ko si prišel. Namreč Luka je okorakal z bezalkoholnim pivom v roki, kratke hlače, papuče, pa sočno čala gor. Smo pa točno 13. 3. ne? Men je uroče, ta star. Pa je rekel, veš kaj, danes se počutim ful spomladansko. To je kar poletno, stari. Ja, to je. No, dober ta polover. Tuk. Ajde, polover. Poloverček je. Zdaj je pa dober polover, ne? Je pa res dober polover. Tila, denes update, kaj je kaj z polovri? O, pa tudi mene zanima. Fantastično. Prodaja gre... človek številk, ne? Prodaja gre zelo, zelo, zelo dobro. Moraš malo potrpljenja med, stari. Ja. Jaz sem praktično obremenjeval, če bi te jaz obremenjeval... Če bi te jaz obremenjeval številkami o prodaji, ne, ti ne imel časa razmišljati o homoerotičnih temah. Točno tako. In prikrajšal bi nas za ta fantastičen uvod danes. Ja, ne, res je. Prodaja gre dobro. Razprodali smo za enkrat to verzijo puloverja, ki jo danes nosi Luka. V posmeh sem tistim, ki je niso še dobili. In mimo grede že naročili tudi nov batch. Prosim za prevod. No, skupek. Serijo. Novo serijo teh puloverjev. Dobro. V številkah M, L in XL, ker ste jih pograbili. So pa še vedno na voljo tudi tisti drugi. Oj, oj. V vseh, pri čemer lahko zdaj mogoče priznamo, da smo se rahlo zakalkulirali. Ušteli smo se, ja. Pri... kaj je ti spojeno? Kaj je, stari? Tako me je gledal, ne, in potem neko smo se ušteli in je bil tako, njegova faca je bila... to je kaj Joey Tribbiani, ki so mu povedali smell the fart a veš, kao način igranja povohaj prdec, ja. Ja, da takrat, ko ti ni točno jasen pa, a veš, ko imaš moment, da zbereš misli in da najdeš line, ki ga moraš povedati je smell the fart moment ne? Sem pogled gor, ne? Ja, pa pač kar je kar huda scena zakalkulirali smo se pri prvotnem naročilu mrča, ne? Da. Količinah, ker smo stavili, da bo več unih drugih prodanih. Kemotov. Meni kemo norišenca, stari. Men Ampak, tudi. Moram pa reči, da takole, ne, za bolj uradne zadeve, pa za sprejeme mi je pa ta boljši. za sprejeme. ti, ko si bil na podelitvi Oskarov ta teden, si bi šel Nataši Pirc-Musar povedati, da si ti nekdo zaletel v rit, bi imel ta polover, ne on ga to drugo. Bom pa imel v soboto priložnost, ker jo gostimo v studiju na rokometu. Nataši Pirc-Musar, tako da... Fantastično. Bom povedal, lej. Pričakujem te v tem poloverju, ja, definitivno. Gospa predsednica, dobar dan, dejte mi povedati, a se vam je že kdaj kdo zaletel v blatnik?
stari moj. Šit, mene ne bo. Kožica, ker bom zihar kakšno ne slano. Dobro, zakalkulirali smo se pri Kemo in pri... Blazer. Ja, in pri Blazerju, ne, pri te atletski stezi. Ampak lej, ne glede na to, zadeva je razprodana in zdaj moramo novo serijo naročiti. Smo jo naročili in pride kaj dan sreda. Upam, da že do konca tega tedna. Ala, če ne pa takoj v začetku prihodnega. Ala. Brez kape. Dobro. Ja, no cap, ne. Danes bom, čez cel podcast bom v bistvu Steven Super. Jackson pa Harrison Barnes. Mm-hmm. Jo, fuck. Facts. Dejstva. No cap. Ej, dejstva. Oh, shit. Ja, ker skozi delata. Ta, meni tako ubije v teh podcastih. Sam je dobro, ker sta dost ne... dost neinvazivna sta za goste. Ja, sta pa bila v svoji karieri. Kar precej invazivna. Sploh izven igrišč sta bila sila invazivna. Ja, to je pa res. Pa platnike. Še posebej, ker sem Barnes, ki se je vozil 300 km, da bi prefukil Derika Fischer, ali neka taka fora, ali ženo njegovo, co se nima veze, dobro. Ne podpiramo. To je to, Darko Ribič. Darko Ribič. Derek Fischer. Ja, Derek Fischer je Darko Ribič, stari. Definitivno. Kdo, stari. Ko smo ti, kaj, Lux? Ej, dobro, veš kaj... Odlamljaš tisoče korakov. Po 15 do 18 tisoč na dan. Ne, da se hvalam, ampak jih pa delam. Ne. A vidiš te bombe. A bombe se bombe dobro ukrevajo. Bombe se pa vračajo. Že prej mi krem že rekel, stari, liste imaš pa kar Roberto Carlos, pa sem rekel, ti nisi me videl še pred operacijo. Ne. Ka tole je kar malo splahnel, moram reči, je bilo pa kar jelly. Jelly je bil. To je bila marmeladasto. Ja, marmeladasto je bilo. Oh, shit. Ok. Eš, kaj bi jaz samo vprašal? A da jaz sem vredo? Vredo. Matija, ti? Kakšno je, palec gor. Kakšen je potek oziroma kaj naredijo ljudje, ki skušajo naročiti naš mrč, pa jim plačilo ne gre čez, ker nekaj takih zadev je bilo, pa mogoče, da smo tudi malo, kar se tega tiče, transparentni zato, in da jim pomagamo, da smo support, je probite na kompu, probite na telefonu. Če vam trga s kartice na telefonu, je ok. Pol dajte še na kompu. Pa dobite same M5 oziroma eno serijo. Ampak vse je v redu. Če ne morete, probite na dveh različnih zadevah. Če ne pa... Nekaj je bilo težav na mobilu, ja. Na mobilnih napravah. Včeraj je naša predraga Eva želela naročiti šalico, pa je ni šlo. Pa sem bil zraven, pa sem bil... Ja, ne vem, pa moje se to tudi na Amazonu kdaj dogaja. Jaz bi rekel, da se skozi dogaja. Ja. Ne, se tudi na Asosu dogaja, pa na ta polo. Zdaj, jaz nisem... Jeff Bezos pove, kva res. Ne, ja. Recimo. Ne pove, mi pa povemo. Ja. Ampak na koncu so bila vsa naročila do zdaj rešena, ne? Mislim, da. Nisem noben pritožil, da ne bi bila. Ne. Ja. Tako. Tudi Anita je svoje delo opravila... Anita je bila kar v WhatsApp grupi zelo pohvaljena. Ja, res. Customer service. Da. Tako da, če je karkoli support na Vybit in rešil boste zadevo v... sekundah, ne minutah, sekundah. 112. epizoda podcasta Dvokorak, drage dame in gospodje, zdaj pa... Če bi mi se štel vse uvode, ki jih je Luka povedal v dosedanjih 13. epizodah, ki smo jih posneli na video, bi najbrž snemal že ene 160. epizodo. Ja, definitivno. Pa mislim, da si malo rekel. Ker že tam se je tole ene sedmi uvod. Četrtič ali pa petič, zdaj le. Ja. A veš, kaj mene zanima? Mene zanima, zakaj danes nisi pršel. Gledam to, da si obu te zokne in papuče, zakaj nisi dal... naših zoken gor. Ker jih nimam. Kako jih nimaš? Ker nimam niti šalce, niti zoken, niti zimske kape, jaz imam samo dva poloverja, to si mi ti pač prinesel, to sem nesel tudi v daljenske toplice na rehabilitacijo in to je to. Jaz pač drugega nimam. Tilc, zdaj se pa ti vpraš, zakaj jaz tega nimam. Zakaj nisem v dvokorak štumfih? Povej ampak, mi, Tilc, ti zdaj. Ampak zakaj se pa ti nisi do tega trenutka, v bistvu se nikoli nisi vprašal, zakaj jaz nimam štumfov? A se pa ti bi mogoče vprašal, zakaj pa članu podcasta Dvokorak ne bi jaz to že po defaultu dal? Ja, pa kam imam jaz s tem, stari? Nisem naročil, ko smo rekli v četu, kaj kdo rab, jaz nisem štumfo naročil, sam jih ti tudi nisi, pa jih najbrž imaš. Jaz sem jih dobil, ja. Ja, zato, ker ste bili na slikanju, mene pa ni bilo. In vse je v redu, vse me pa počas me porivate ven, pa je... Ja, ne moramo te hitr, ker te hrbet fuka.
Oh, yeah. Ne, ne morem biti tečen zraven vaju. No. Tudi napizdevat vaju ne morem. No. Ne. Pomiri se. Ne, kaj je tako, kamera ugasnena, vaju bom pač napizdeval. Sam klepajo vaju ne morem. Dobro. Mi obožujem vaju. Vse sem vam napisal. Hvalospev sem vam pa napisal tak v podcast community, ja, da je norišenca. Ampak vsako besedo sem napisal srcem in resno mislim. Kje si to napisal? Na WhatsAppu, na community-u naših Patreonov. Ko je pogovor o komentatorjih. A, to pa, komentatorjih to pa, in basketu in takšnih in drugačnih komentatorjih. To pa, izliv si dušo. Obožujem vaju, tako da vaju ne moram napizdevati. Tako da ozemta tale podcast in ga odpelita. Kam gremo, če že more govoriti? Ne, bom na konc, ker očitno moje tematike niso vredne začetko podcasta. Se upravičujem, Tilo na mutu. Kva si mu že rekel, je pa dobro, če že moraš v redu. Ej, kva če mi se potem pogovarja. Če te to veseli, ja, če slabo želi. Malo sem hotel Euroligi ne nudati, pa je gospod NBA rekel, če že moraš le. Ne, sam jaz bi se pa v Euroligi pogovarjal, morda že od začetka, ampak moramo pa se ustaviti še pri eni stvari. Nujno. Se hecam. Hej, kotiček. Ja, res je. Draga fanta, imata pripravljen? Fak, res je, kot imam. Ne. Dobro, ti imaš mogoče pripravljen, hej, kotiček? Ne. Ne. Ti? Mam. Čeprav. Povej. Bo mogoče matko, no, ker jih išče, pa da mogoče najde. Taki išče tudi najde, ne pravijo. Pravijo, ampak... Če hitro pobrskam. Slabo najdem. Ej, lahko pa med tem, ko Matija išče, povem, da danes sem se vozil iz službe in sem srečal rešilca, ki je šel nasproti mene. Tega rešilca je vozil Vladko Čančar. Čanč je izrekel. Tip je bil identičen. Leto. Super. Identičen. Sem pa jaz danes na poti 6 rešilcev in policajev je šlo mi. Jaz sem tudi zjutraj srečal enega z... Wiu. Danes je en... Danes je en bavarco bojda. O, šit, stari. O, drek. Jaz sem videl to, stari. Ja, osran je sin. Res. Tip je pozabil tablete za 3 vzeti. Šit. Te je lih šla iz dela, to se pravi iz te črne vdove, pri Dunajski in je rekla, grem kar po drugi strani. Majster si pa. Je prav videla to sceno. Ne, videla je pa sam rešilce pa policaje. Ne. Jaz sem pa pol lih se začel voziti in sem slišal po radiju, pa tudi tako, ne zabavim se tako, rešilci, policaje, rešilci, tako. Ne, od Prul do te, kje smo, Dravle, 6 komadov reševalnih vozil. Damn, son, sranje, sin. Ej, škaj, dajmo brcnit tole za kanček. Let's kick it up a notch. Daj, povej nam. In sicer bom rekel, moj hejt kotiček je pa morda leti na enega mojih najljubših košarkarjev ta hip, ta trenutek in to je... Man Stevenson. Anthony Edwards. Hmm. Všeč mi je, da je tok prepotentno samozavesten, ampak mi pa obenem ni všeč, da je tok prepotentno samozavesten. In tudi, ko je malo te razumem. Bolan, ampak una blokada za zmago, ko je tip se zadel z glavo, ampak ni bilo to hodo, ne? Ker on je pa na postgame izjavi, ne? Je pa rekel, oh, shit, son, ko sem preletel gor, ja, ful me je glava bolela. Stari, lej, nisi se pretegnil noter, ne? Ni bila čelnjaka, ne? Mm. Noter, ampak malo si, ko bi rekel, swipe, no, malo si podrsal, tako. Podrsal ta obroč, ampak jaz ne vem, zakaj. Veš, to je una fora, ker ne vem, se nekaj udaraš, pa te v bistvu ne boli, ampak se pa de... Tako kot Lebron, ki ga nekdo malo s komovčkom, pa je... Ja, kva se drgne po glavi. Ja, stari moj. Bo pa še tako začne popravljati naprej. Ja, ja. Kot da strehca dela. Ja. Pizda, materna. Tip je po mojem zaradi tega pročela. Da, ker malo pocufal mes. Ja, ker malo. Jezus Marija. In to pretiravanje in poveličevanje nekih potez ali pa igr konc koncev Anta Edwardsa, ki je rekel na vprašanje, ali je on najboljši igralec, pa če rekel brez kape. Ne. In jaz se mislim, moraš imeti vsaj nek malo en korak nazaj narediti, pa vse en videti, ok, je mogoče 4-5 boljših od mene trenutno v ligi. Lepo je biti, mislim, super je biti samozavesten, zato tudi najbrž tako dobro igra, ampak vse ima pa svoje meje. In Anthony Edwards, ki je, mimo glede spet, eden izmed mojih najljubših košarkarjev,
second coming of the goat. Koze. Koze je pa vsem tukaj mičkan preteru in vem, da NBA hoče iz njega narediti poleg Jasona Tatuma nov obraz ja, lige. Hajpajo te Američane. Hajpajo jih toliko preveč in tudi zaradi tega mi mogoče grejo te izjave mičkan bolj na živce, kot bi mi šle po navadne. Boje pri Tatumu, kot pri Edwardsu, ampak ja, se je v istem rangu boje skup. Tatuma ba ja, Tatuma ba ja. Malo sem daljenske prinesel sabo, ne? Tatuma pa Enta bojo po mojem silovali, da bojo oni na vseh NBA 2K-ih, NBA live-ih, na vseh slamih, na coverih in tako naprej, kar se mi... To so te institucionalno narejene igralce. Točno tako. Nazaj smo. Glih na to sem se hotel navezati. Jaz mislim, da njemu toliko pumpajo v glavo zdaj to idejo, da on je nov obraz lige, in pol prije še Gilbert Arenas, ki govori stari. Točno to sem hotel reči, stari. Gilbert Arenas je, on je, cel Gilbert Arenas je njegov podcast in velik hejt. Super je, da to on kao pove, tako kot so tudi nekateri v naši WhatsApp. Pomoč! So bili nekateri, jim je všeč, ker pove stvari brez dlake na jeziku. Ampak ta, mislim, včas mu manjka malo dlak, v smislu, ker začne govoriti bedarije. In mislim, ne, to, da bi, to, da ti rečeš. Povedal, model v redu je, da imaš drugačno mnenje, ampak to je pač, ni ok mnenje. Vse eno narediš biti glup. Pa meni Gil drugač, na dostih mnenjih mi je kul. Cool. Na dostih, po jih pa parih. Poli pa par vseka jaz ne vem, takih. Kam je njega odneslo v zadnjih dveh tednih, ampak ga je daleč. Ja. Ker to, da ti začneš govoriti, da naj se spelajo vsi Evropejci, pa da, mislim, to je pa, da je raj bo tih. Mislim, da se obrambe ne igra za to, da je Liga odprla pot Evropejci. Ja, pač, ker Evropejci ne igrajo obrambe. Mislim, to bolj narobe ne more biti, kot je. Ne. Pač on je zamenil obrambo z atletskimi sposobnostmi prvo. Da. In to nima nobenega smisla. Najprej, da je igrati v Evropo, rad bi ga videl, kako bi igral on Euroligo. Uf. Proti enemu olimpijakosu v šampionskih me prav zanima. Cajtih, ki bi ga rušil, bi ga na vsakem prodoru bi ga pretepal. Debis, no mečkan. Je debko, brez ja. Zamere. Ja, in na podlagi tega sem se hotel navezati na to, da išče zelo, zelo aktivno Liga išče obraz, ki prihaja iz Združenih držav Amerike. In Tatum pa Edwards. Pa Edwards je dejansko trenutno najboljša izbira, najverjetneje. Tu se lahko strinjamo, ne? Poleg Jasona Tatuma, ampak jaz Tatum... Jaz Tatum boljša izbira. Tatum je boljša, Tatum je načeloma boljša izbira, ampak Tatum je že toliko dolgo aktualen, da je... A veš, ti vedno, ko hočeš ustvarjati ta hype, ne, pa neko iščeš, dajmo reči, nov obraz, iščeš nekaj svežega in end je ta, ki še lahko postane dober. In leto se mi nasota prva, druga, in itak bodo zajadrali ta val pa hoteli izkoristiti, da ga ponesejo še više in da bo on res zdaj najjači igralec v ligi. Ne? Ker Tatum je pa, tip je že igral finale, bil je petkrat v konferenčnem finalu. On je že etablirani igralec. Jaz sem samo dve repliki na to. En tu je valda zdaj pač ful pomagal, da se je Cat odlomil. To je prva replika. Pa, pomagal v smislu? V smislu, da so tudi njegove številke zdaj precej resnejše, kot, bolj resne? Resnejše. Kot so bile prej, ker vsem je pač, a veš, Cat mu je vsem vzel 10 čutov na tekmo, hočeš, nočeš. Slaba stvar tega, da bi pa Jason Tatum, oziroma, kako bi rekel, oteževalna okoliščina tega, da bi pa Jason Tatum ratil obraz lige, se je pa zgodil kaj v bistvu on bil tretje leto ali drugo leto v ligi, zato ker je Zion prišel takrat. Ziona so pa oni takrat hoteli pač. On je pa obraz lige in je Jason takrat mičken izpadel po mojem iz te slike. Ker Zion je v bistvu ob prihodu v ligo imel svoj signature shoe, praktično pred Luko ga je imel, ne praktično, ampak ga je imel. In oni so takrat vse delali, Nike je delal vse na tem, oziroma Jordan, da bo on postal obraz lige, ampak pač, ja, je bi ga ni... Le, če bi kdo poslušal ta podcast, bi lahko pogruntil, da ne bo tako. A jaz sem bil kar haj na Zionu, pa na Pelikanih nasploh, no, vse sem še vedno. Vse so solidni. Mislim, solidni, Pelikani stari, Pelikani so lahko moj hejt. Grozna ekipa stari, kar nekaj pa peti so. Ja, pol niso grozna ekipa, če so peti na Meni so grozna ekipa in zdaj imam tudi svoj hejt. To ni hejt za Pelikani, to je hejt za vse ostale, ki so za Pelikani. Ja, to res, ja.
Mislim, meni ni, jaz ko pogledam, jaz ko pogledam tabelo, pa vidim New Orleans, ki se konstantno drži na petem mestu, sem uno, kako stari. In ne veš niti, kaj je, okay, kaj je močna stran, zakaj je New Orleans dober? Ne veš. Vpraši me, pa ti bom povedal. Zakaj? To, ker so dobri. Pač nimaš pojma, stari, ni niti nekega hudega sistema igre, niti ni... Solidne igravce imajo. Pač oni imajo dost tekt ekipo v resnici, kolikor pogledaš. Solidne igravce imajo, ki se trudijo v rednem delu sezone. Pač to v playoffu ne bo vzdržno. Definitivno. In meni je to, sovražim te ostale, da imamo pol padalc. Ker zame je New Orleans na petem mestu letos padalc. Pričemer bi se pa navezal še na eno stvar, ki pa, ne vem niti, če je to hate, ali pa sem moja... Observacija. Stari, delal sem ta vikend dvakrat zapored Clippers-e. Dobro. Oni so moja, meni, najslabša vrhunska ekipa za komentiranje. Oni so tako bedni, stari. Ja, ja, ja. Vse so že... Clippers-i so en ogromen dolgčas. Pa sem delal eno tekmo proti Chicago, ki so igrali vsi trije, se pravi Harden, George in Leonard in Zubac, pač komplet ekipa, razen Westbrooka, ki je že tedne out. In pol naslednji dan, ko nista una dva igrala in je sem Harden igral. Pač to je eno bolj dosadno, kot drugo. Pa ne vem zakaj. In potem se sprašujem, čakaj, to je ekipa, ki je četrta trenutno na zahodu. Ekipa, ki ima polna superzvezdnikov. Igravcev, ki naj bi pretegnili ljudi, ki so zanimivi, zaradi kjerih ti gledaš NBA, ne? Od kjerih se prodajajo dresi. Ampak to so igravci so bili, ne? Has been igravci. Mm-hmm. Ja ne, so pač, kako oni so... Si je, okay, prizem, ok, stari, kako ampak svojega kaj primal. Sam sebi. Sam sebi je potrdil. To si dobro rekel, Luka. To je ono, ka moj sosed iz domače vasi, ki je vedno rekel, ti še igraš fuzbal, ne? Tako je bilo stari. Oh, kako dobro, stari. In tako je bilo za vsako stvarjo, stari. Tako je bilo za vsako stvarjo. Ne prosim, če enkrat. Kako je neko? To je še boljš, kak si ti zdaj povedal, ko pa kak je v resnici. Točno to, stari. Kaj špena, ti še v Domžalah, ne? Ne, nor je bil, nor je bil, nor. O, kako dobro, stari. Ja. Jaz sem imel v srednji šoli profesora za matematiko, ki se rešil račun na tabli, pa te pa rekel, ali je to prav in zakaj ne. Mi smo imeli pa profesora za zgodovino, tako je bila televizija zadi. In ti, ki si bil vprašan, ne, v bistvu on, se pravi, temelja televizija, ti si stal, ki si bil vprašan pred televizijo in tle zadi smo mi sedeli. Ne. On je gledal pa njega, ki ga je sprašval. Uh-huh. In hkrati je videl tudi televizijo, ne. Pa še škilo je. Oh, wow. Tip je imel... Multidimenzionalno. Tip je imel periferni vid, je imel stari do... Tip je panoramsko, panoramski pogled je imel skozi. Tip, ki je sedel zadnji, je mogel največ pomagati. Ne? In ko si ti hotel pomagati, je bil sam, ko smač na televiziji si. Najjači perfox, res velika legenda. Mene pa, ja, jaz bom pa tudi en med klic, ki smo lih pri Foxih zgodovine. Mene pa na srednji šoli pri Fox za zgodovino dal končno petko, bil je, kako se reče, drugo polletje. Druga konferenca. Bravo. Drugi semester. Druga konferenca je bila na, v srednji šoli. Ne? In mi je zaključil petko, zato ker sem ful dober užalil enega svojega sošolca. In stari, to je bil pa, ampak so bile mind games, ne? Fora je bila, da je pač ta sošolci iz nekega razloga... Kaj so bile? Miselne igrice. Iz nekega razloga je prinesel igračko od svojega psa v šolo. Uno. Meme, meme. Je bil valjda dosadan, ne? Ampak ta tip je bil pa ful skuliran, tak, govoril je, on nas ni učil zgodovine, ampak on nam je govoril sam prigode, zanimive fakte zgodovine, pač... Hud model je bil. Jaz sem ga najraje poslušal. In pa čune ene, dvakrat naredi meme, pa mu reče, Žiga, kam imaš to? Pa tako je igračko za psa. Pa neki, čakaj, neki je bila v smislu, jaz sem na koncu rekel, on je rekel, pa mislim, se v redu razume s svoj psom, neki tazga je rekel, pa sem rekel, ja, valjda se ne, če mu igrače krade, ne?
v redu, fora, nič tazga, ampak za, za srednjo šolo v redu, fora. Taka malo miselna, ne? In me on tako gleda, jaz ko, oh, fuck. Me on tako gleda, še kaj zdaj razmišljam? Pa jaz ko, ne vem, a kar grem ven, ali, ali mislim, a se sam ven poslujem, ali ne bi poslov. Ja, a grem sam ven, ali, v redu, ne, dal bi ti, zaključil bi ti pet, zaradi teleforice. Jaz ko, ja, prosim. Prosim. Stari ni ti podprl uno zeleno knjigo, redovalnico, stari petko zaključil in sem pa rekel, pa se pospremam sam ven. Ja, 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 rekel, ne, ne, to, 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 rekel, to, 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 in od takrat naprej imaš skos midfore, ali kaj zdaj? Midfore imamo takrat naprej. Ja, ja. Okay, takrat naprej, pač, to je bil standard in do takrat naprej se meni ni treba za petko, za, bod, za dobre fore. Napuši se ga. Dobro. Kje smo bili? Pri Clippersih. Da, a si videl, da danes po noči je Kawhi Leonard sredi prvega polčasa odšel zaradi torazmik spezmov ali nekaj, to se pravi nekih spezmov v hrbtu. Ja, krči v hrbtu in je tip še pred tekmo zapustil dvorano. Tako. Pač, to je, viš, to je tip, weird, stari. Tip se ni stoširil, oziroma se je, po mojem, se weird. Stoširil, obleko v, v civilo in tako, kamera in Kawhi Leonard. Gre iz dvorane. Ko, zakaj ne greš nazaj? Hodo je lahko sam, brez bergel, brez pomoči. Zakaj ne greš nazaj? Ali pa saj pokazati svojo fiko. In... Ja, on ima live, stari. Pač sa, life zakaj ne greš kočeta. Nazaj? In je pol bilo pač veliko govora o tem, da je tip zaključil. Ne samo sezono pri Clippersih, ampak tudi svoje poglavje pri Clippersih. Zelo zanimivo. Ni on podaljšal pogodbo s Clippersih zdaj. Ne verjamo v te besede. Kolikorkol, pač... Dobar, sam, se je tudi San Antonio imel pogodbo, pa vemo, kaj se zgodi. Ja, to je pa res. Skratka, meni so oni sila antipatična ekipa. Clippersi bolj rabijo Kawhi, kot Kawhi Clippersi. To se pa to definitivno dejstvo. Strinjam. To je dejstvo. Znač, v bistvu, to je moj hejt. Pač, težko mi je gledati na papirju toliko dobro ekipo, pa v resnici vse njihove tekme so meni čist bedne. Čist bedne. Jaz tudi tunga hajpa vmes nisem razumel vseh, pa tudi tun vseh hype, medijev. Vse so... takrat smo se mi tudi pogovarjali, pa smo rekli, ko pa ti kliper si harajo, govorjame okay. v njih v play-offu. Ja. Mislim, meni je, niti ne vem, ali bi rekel, da ne verjamem v njih v play-offu, ker imajo ekipo pa potencial, da so res dobri. In marsikomu lahko ponagajajo v play-offu, ker drugač bi rekel, da bo to enostavno šlo čez. Sem, govorim o tem, da jih je pač dosadno gledati. Pač tebe nič ne pritegne. A veš, ti, ko greš delati, ne vem, če imam jaz na za vikend zvečer Lakers-e, sem uno, danes pa Lakers-i stari, ne? Pa tudi, če ne vem, na konc LeBron ne igra, ma še skozi se nekaj dogaja, tak hype je, vibe je dober, pač Lakers-i igrajo, ne? Med tem, ko Clippersi v isti dvorani, v istem okolju, za bolj zvezdniško ekipo, ko marsik na kjeri tekmi Lakersi, pa je totalna beda, men. Res, čista beda. In brezvezna, nič se ne dogaja na igrišču, tudi njihov stil basketa ni nič posebno. Ne vem, meni je totalen dolgčas. Da ne govorimo o Milwaukeeju. Ja, to je ista liga. Milwaukee je ist, mislim, vse Milwaukee je vzhodnokonferenčni LA Clippers, ne? Oni pa tudi, edino, kar je zanimivo pri Milwaukeeju je, ko se pač Lillard odloči, da jih bo šajbal. Ja, in pol jih šajbezi šest na tekmo in ga ne moreš ostaviti in jih daje, Clippersom je v enem tednu enkrat na točo 41 pa enkrat 35. Včerih je imel pa šest pa plus minus minus 22. Tako. Ampak uno, ko gre, je to super gledati, ampak je en unik igralec, ki bi rekel, wow, to je... Pač lepo ga je gledati, ker je dominanten, ker zadene trojko, ker pač si to radi vidimo, ne? Janis. Stari, kako je Janisa težko gledati? Zdaj, sam Janisa je že dolg. Skos težko gledati. Ja. Ne vem, mogoče že dolgo nisem gledal, ali pa da bi mogel komentirati eno celo tekmo, pa bi dejansko mogel pogledati celo tekmo Milwaukeeja. On je, Tyronn Lue je poslal, da bo zubat zbrano Janisa. Ti gledaš ena na ena igro, pri čemer model od Janisa stoji itak 2 metra stran, ko je na trojki, ker je ne bo vrgo, oziroma želi si zub, da bi jo vrgo. In pol on dela prodor, pri čemer na pamet naredi rolling ali pa Eurostep. In da koš sem zaradi tega, ker je njegov Eurostep iz fucking enega konca rakete na drugega, ker je frik. In... Grški čudak. Tako, čudak. Mm-hmm. Dejstvo. Mm-hmm. Njegov padec njegove karijere bo sila hiter
in kratek. A misliš? A smo se mi o tem stari, že pogovarjali? Ko bo njemu enkrat, ko bo fizika popustila, hvala lepa, izvoliš ven. Sam jaz mislim, da imamo on fiziko še 8 let mirno v NBA-ju. Okay. Jaz mislim, stari da tip je lenki, dolg, on je temu, kar mi včas rečemo kita, ne? On je tak basket plezavce, on je basket Janja Garambret, ker on nima ene zadeve, ki bi ga lahko motila, da, ne vem, kako razložiti, ampak meni se zdi, da bi njega 100 na uro zaletel v zid, pa bi se odbil, pa doskočil, kaj mačka. Jaz ne mislim, da bo on čez eno leto slab. Razumem. Mislim samo, da ka bo enkrat zgubil prednost, ki jo ima s svojimi fizičnimi predispozicijami, s svojo eksplozivnostjo, skočnostjo, da bo takrat lahko zaključil v naslednjem letu. Če bi se o isto stvar pogovarjali o Lebronu, pa najverjetneje se marsikdo je, da pač ko bo njega enkrat leta dohitela, da to več ne bo tak igravc, tu prije do izraza njegov IQ in da je pač Lebron James še skozi vplivan igravc v ligi pr 40-ih letih. Ne? Dobar, pa, jaz ne vidim... Sposoben zadeti šut iz predvsej več situacij kot Janis. Jaz ne vidim... Ki je sposoben šut zadeti iz praktično treh situacij na tekmi. Jaz ne vidim situacije, da je Janis tok dober igravc, tok pozno. Ni šans. Bo zelo dolgo fizično dober pripravljen, zato ker skrbi zase za telo in tako naprej vede, je to njegova glavna prednost, ampak zaradi tega, ker ne more dati 30, koliko je Lebron da, je bi ga, tudi če je to 33%, nima veze, še zmer ga moraš paziti. Dost več občutka za podajo, to sem enkrat že govoril, te feeling oziroma pregled na tekmo, ki jo, nad igro, ki jo Majani se mi zdi precej overhyped, zato ker pač ja, če prijaš noto raketo in morajo trije tebe braniti, seveda je lažje biti dober asistent, poleg tega, da si verjetno višji od vseh treh. V prodorih ima Lebron nažalost precej več občutka od Janisa, nažalost. Mislim, veliko stvari v Janisu v igri se dogaja na pamet. Zelo veliko. Pač naučeni movie, ki uspevajo zaradi tega, ker je Spaka, grška. Spaka. Spaček. Mislim, meni je on antipatičen igralec in ne vem tudi, zakaj je tako, to smo se pa tudi v WhatsApp kraljestvu pogovarjali, zakaj je on tok institucionalno, zakaj ga tok visok skozi vrščajo. Ok, razumem, je vrhunski obrambni igralec in je en najboljših tuve igralcev, ki jih imamo v ligi, ampak kako njega lahko daš v napadu, kljub temu, da je točkovno zelo uspešen, v isti rang kot Lebrona, Luko, Jokića, mislim, to je noč in dan razlika. Je to je zaradi tega, ker oni gledajo statistiko, ne? In pač po cifrah on še skozi je v štrit z njimi. V marsikeri statistiki tudi boljši, kot pa marsiker od, ne vem, Šeja, Lukata, Jokića, ne? In ja. Poleg tega njegova ekipa še skozi igra dobro. Je pa en redkih... Luka se slika s Kremljem. Je pa en redkih, ki so nasprotne ekipe dokazale v playoffu, da se ga da ostati. Da se ga da tako limitirati do, da je njegov potencial iz tega, da ti da 30 pik, do tega, da ti jih da 14 v polčasu in v bistvu, pa še 6 v drugem in šut ima katastrofalnost. V bistvu je bil samo en playoff, da se to ni zgodilo in to je Unka so osvojil. Ja. Sam lih zaradi tega jaz mislim, da Janis nima noben mu nič več za dokazati. On je v svoju, z unim Pfizer forumom. To se jaz ne strinjam. Ok. Prav. Mislim, kaj to pomeni zdaj, da nima noben mu ja. Ja, mislim, on ima pač, on je bil MVP, ima prstan, on je dva vrhunca, največja dosežka basket karijere v zgodovini na svetu je dosegel. Ampak kaj zaradi tega jaz mislim, da... Do njega pričakovanja ne, čist pustite. Se do njega pričakovanja držijo, se zato se pa pogovarjamo o njem. Okay. Pa sta vidva, da on ali ne izpopolnjuje pričakovanj, ki jih je postavil. Mislim, zakaj se mi zdaj slabo pogovarjamo o Janisu, če je vodja druge ekipe na istu, če je eden izmed MVP kandidatov. Jaz ne vem, zakaj se o Janisu moramo pogovarjati, tako da... Hočem reči, da on za moje pojme, glede na to, kam ga vrčajo skozi v MVP tekmi, je za moje pojme skozi previsok. Jaz pa mislim, da ne.
Ampak to sam zaradi tega, ok, pa, ampak kaj, se čutiš napadenega, na Luka? Ne, ne, ne. To pa mi kot rekel, Kawhi nima nobenemu več se dokazati, ker je praktično dosegel vse, kar imaš za dosegel. Jaz bi rekel, da Kawhi se skos tretira, stari. Kawhi je pa prototip tega, da se, človeka, da se človeku ne rabi več neš dokazati. Kawhi no, živi se zelo podobno, že pet tretira. Let, stari, na nivoju in je še skos Kawhi bo, ne, Kawhi ne bo, stari. Ampak da Janis dejansko kaj naredi, on je pa skos poškodan. Ja. S to razliko. Pač Kawhi se drži, kada je ne vem kaj. Kawhi je shit, stari. Najbolj nezanesljiv superzvezdnik v zgodovini lige NBA. Ja. Zelo dober. Da mi daš mogoče unga, ki je malo bolj mrzu, prosim. Iz vrečke. Sicer mi to, ta zelo paše, ampak tale, ja, tale. Ava, burja za vrečke. Ne, ma ne, že, ne, ma že, evo ga. Ne, ne, Taka imaš, v roki ga imaš, v levi, tvoji levici. Ne. V glavnem za vse tiste, ki nas ne gledate in poslušate, Luka se skremžem prav, ker pogovarja o tem, katero pivo ne dobi, ker tisto, ki ga ima pri svojih je modih, toplo. Je malce preč toplo. Hvala lepa, Matic. Evo takole, Matic mu je postregal pravega, pa Matic. Nadaljujemo. Mm. Kar sem jaz hotel reči, sej načeloma se strinjam, pa meni gre tudi Janis, v resnici malo na živce, ker je nek... Fake good guy. Fake nek, ass funny boy. Ja, funny pravi. Boy neki, ampak po, drugim strani, po drugi strani mu pa moramo dati propse. Janisu. In mu damo propse, stari. In jaz tudi sam mislim, da ga zdaj v tem trenutku ga ti predvsem podcenjuješ. Jaz ne vidim problema s tem, da je on toliko visok na MVP lestvicah. Okay. Da je on, pač on je glavni igrač, igralec druge ekipe na vzhodu. Boston igra itak nenormalen basket, kar upam, da se bomo tudi enkrat dotaknili malo Bostona, ker zdaj pa ne glede na to, koliko smo. Danes bomo. Danes bomo. A, jaz mislim, da bomo šli pa na Euroligo. In, pa se bomo ja, šli na Euroligo. Pa dobar. Zdaj smo v NBA-ju. Nope. No, nadaljuj, no. Urca, 10 max. Kar se voda reče, sam pač, da jaz mislim, da Janis še vedno zahteva oziroma more dobiti propse, ker ne vem, zakaj se o njem pogovarjamo, kot da je izven svojega prajma, meni se zdi, da je on še vedno v svojem prajmu in da še vedno vpliva na ekipo tok, da je še vedno konkurenčna, pa še vedno, če bi zdaj rekel, kdo pride iz vzhoda ven, bi rekel Boston ali pa Milwaukee, pa vsej verjetnosti, ne? Ne. Kdo pa Boston in? Jaz sem že Miami pred fucking Milwaukee. Okay. Že na podlagi tega, kar na podlagi lanskega leta, ja, razumem, vse razumem. Pa bi se mogoče bolj strinil letos s tem, kot bi se lani, zato ker se mi zdi, da Lillard addition v Milwaukee ni bil ok, da bi oni mogli rešitve iskati na drugem položaju, kot na organizatorju igre, ampak pač Clay Drew Holiday in jaz sem pač biased, oziroma kako se dobro vede. Subjektiven. Pristranski. Ja, pristranski in pač pred subjektivno gledam na to. Jaz sam hočem reči, da Janis si še vedno zasluži propse. Ne govorim jaz, da je on slab igralec. Vem, da ne govoriš. Govorim samo o njegovih limitih, ki so se jasno pokazala večkrat in na podlagi tega bi Nikoli Jokiću v tem trenutku bi ga dal na fucking 8. mesto v MVP tekmi, zato ker lani ni nač naredil in tako naprej. To se je zgodilo že večkrat. Janisa se pa na podlagi tega, da je osvojil zdaj že nekaj let nazaj MVP in da je osvojil že nekaj let nazaj naslov, je pa še vedno tam. Govorim sam, da se nekatere igralce se pač uvršča više in včasih nisem prepričan, zakaj točno. Zame, ok, we agree to disagree. No? Jaz tega ne morem vzeti kot... Tršica, jaz bi sem še nekaj povedal. Noben ne govori, da Janis ni več v svojem prajmu. Janis je v prajmu. To je nesporno. Absolutno. Kar sem jaz hotel povedati je to, da je on meni zelo da ga težko gledam. In da je basket, ki ga on igra, mi je skrajno neprivlačen in zelo enodimenzionalen v resnici. On zaradi, jaz bi rekel, da je on primer igralca, ki je v ligi NBA toliko dominanten zaradi A, svoje fizike in B, zato, ker izkorišča, ker igra močnejše kot vsi ostali. In na vsaki tekmi je on na 120%. Ti pri njemu nimaš... On nima druge prestave, kot kar 100%. On je boljši Russell Westbrook. Na nek način. Ja. Vedel sem, da bo Russell Westbrook. Prvo, kaj je rekel, motor pa ja. Energija. Ne? Mislim, ja, višji, močnejši Russell Westbrook. Dominantnejši, ja. Dominantnejši Russell Westbrook. Z mogoče par... pametnejšimi potezami, tudi igranjem
mogoče kje, kjer ni iskal take pozornosti sam, pa tudi nikoli nismo pričakovali, da bo Janis ratal to, kar je. Se pravi, ena stvar, ki sem hotel povedati, je to, da ga je težko gledati, druga je pa ta, da zaradi tega, kak igralec je, si ne predstavljam, da bo on star 36 let pa igral na tak način, ko igra zdaj, oziroma toliko vplival na uspeh svoje ekipe ali pa pač tekmeca, kako ga pokrivati. Jaz pa mislim, da bo pri 36-ih igral točno isti basket, kot zdaj. Sicer z neki malega fizičnih limitacij, ampak jaz mislim, da on je grejen drugače, bi rekel. In kako bo ta ekipa uspešna? Se ni nujno, da bo uspešna. Se kdo je rekel, da bo uspešna? Sam pač še vedno bo Janis faktor. Zdaj ne bo on najbrž v top 5 za MVP, ampak še vedno bo on faktor. Še vedno bo po vsej verjetnosti najboljši igralec ekipe. Zato ker je pač, ne vem, mislim, pa tudi če se pogovarjamo o njegovi enodimenzionalnosti, on je pa s to enodimenzionalnosti v svoj naslov, pa vedo, kdaj podat, pa vedo, da bo Chris Middleton zaključval tekme, pa vedo, kdaj Drew Holiday podat. Pač to je pa tudi ena kvaliteta, da se pač to samo zavedanje, da veš, da si ti tok limitiran, da pač, ok, dejmo Steve'u Curru, dejmo Johnu Paxtonu, dejmo Clayu Thompsonu, dejmo Draymondu Greenu, dejmo, ne vem, Kevinu Looneyu, dejmo Fredu VanVleetu, dejmo Chrisu Middletonu. In meni se to zdi kot, je to velika kvaliteta igralca. Da se pa zaveda, da on ne more sam in da ga nosijo ostali. Zdaj, s to eno dimenzijo oziroma dvema, ki jih mogoče ima, ti usvojiš naslov, si MVP, meni je to super karijera. In nihče ne jemlje, Luka. Ne, se vem, da ne jemlje, ampak jaz hočem sam njegov case potrditi o tem, da tudi, ko bo on starejši, ko bo mogoče zgubil prvi korak ali pa zgubil atletske sposobnosti, se mi zdi, da je on dost pameten, dost inteligenten igral, da se bo pač prilagodil. Tako, ker se je tekom, to, ker se je tekom finala, ko je vedel, da pač on tekom ne more zaključovati. In to se mi zdi pač ena velika kvaliteta, no? Da ne smemo tega podcenjevati. Tako. Mislim, da je to osto Janisu. 36. leta. A? Tega pač namo vedeli v naslednjih. Bomo videli, ne? Vse ne moramo videti. Le, kar bo, pravijo, ne? Kar bo, pa bo. Ko gre naprej? Ampak jaz vidim njegovo kariero bolj kot kariero Šeka, kot kariero Lebrona. Ja, definitivno. V smislu, sam da Lebron bo precej hitreje v zatonu kot Lebron. Sam kariera. Sam to hočem reči. Kariera Lebrona je tudi, jaz ne vem, kdo bo imel tako kariero. Najverjetneje ne. V smislu, da bo do 39 ga igral, mogoče bil Karl Malone, pa še on je bil pri Lakersih Rupa. Tako, mislim. Lebron najbrž, je, spet smo kle, ne? Pa ti bo zelo vesel, ampak Lebron je eden od redkih, ne? Iz druge pasme. Je. Yeah. Izbrani. Kaj pa to, da Janis, kaj je on v življenju dejansko dosegel v playoffu, razen osvojil enkrat? Enkrat osvojil, ne? Sej to je zelo legit. To je zelo legit. Ampak za človeka, ki ga vedno znova omenjamo v top 3 za MVP-a, a je mogoče, poga na primer, tu se jaz navežem na to, kako ga je njega zmotlo, ko je lani mu novinar po izpadu v prvem krogu playoffa zastavil uno vprašanje. In njega čist vrže iz tira. A story, stari, če si tuk dober, če si MVP, pač ni normalno, da izpadeš v prvem krogu. In tebe ne more vrši iz tira, da te nekdo vpraša, a je to razočaranje. Sam to je, in zamoraliziraš totalno. To je karakterna lastnost. Ok, razumem, da je karakterna lastnost. Pa to je, stari, ne vem, Dirk Novitski je bil tik pred tem, da ne pride na podelitev MVP-a, ki so takrat po koncu prvega kroga podeljevali MVP, pa so oni kot prvi sit takrat, ne, ja, izparili proti Golden State-u ali Utahu. Ne, proti Utahu. Utahu. Pač to je Drugi sit. To je karakterno, jebi ga, pač to je nehvaležno vprašanje, ne glede, ampak pač novinar je točno vedel, da v dobo po vsej verjetnosti dober odgovor in to je pač. Ne, sej, je vprašanje je na mestu, vedno ga moraš, čudno bi bilo, če ga noben ne bi vprašal. Definitivno. Ok, če ostanemo za trenutek še na vzhodni konferenci in se posvetimo našemu najljubšemu klubu, zelenim, tako kot smo tudi mi danes, znova zeleno obarvani tule, s pijačami parjatu, s pijačami.
Kako ga je srknul, lega? Pa sam peno si. In se pogovorimo o Bostonu. Bom vzel telefon in preveril trenuten skor. Boston je prvi, prva ekipa lige, imajo 51 zmag in to 17 tekem pred koncem rednega dela sezone. Pred Milwaukeeom imajo prednosti trenutno 9 tekem pa pol. Imajo 6 zmag več, na primer, od Oklahoma, ki je trenutno prva na zahodu. Boston je toliko dober letos, da je že malo nezanimiv zaradi tega, koliko je dober. Definitivno. Fantastični so v napadu. Dobro so prestali tudi situacije, ko so imeli kar neke poškodb. Ko je bil odsoten Porzingis predvsem. Pa tudi on igra mogoče več, ko je marsikdo pričakoval. In bolje. In bolje. Imajo fantastičen backcourt, branilski par, v Whiteu in Holidayu. In poleg tega igrajo, oziroma to je narovaš tega, igrajo fantastično obrambo. Ali je Boston, mogoče vprašanje, a je Boston prvi favorit za osvajanje naslova neumno, ga bom pa vseeno vprašal. Ok. Povej, Kuzma, se bom zrezal. Ne, ne bomo nič rezal. Nič ne bomo zrezal, Luka. Nič ne bomo rezal, Luka, ti se sam ne štime. Kole, v glavnem Luka se je mogel malo predstaviti, ker je enostavno njegove sedalne kapacitete so dosežene. Dosežene, presežene praktično. Bo zdaj ustoje pospremil konec podcasta, še prej pa povedal, kaj ali je Boston, ali je Boston favorit za osvajanje naslova? Ja, definitivno je, ampak po drugi strani bi pa rekel, glede na vse neuspehe, predvsem v zadnjih dveh letih, pa ne bom presenečen, če bojo leteli ven v konferenčnem finalu. Res ne bom presenečen. In to je mogoče tudi hrana za miselna hrana za pač ljudi v Bostonu, ali je pač ok, da imaš ti dva na max pogodbi v Jaylenu Brownu in Jasonu Tatumu. A je to kompatibilen dvojec oziroma dvojec, ki ti lahko prinese prvenstvo? Zaenkrat kaže, da ne. In ne glede na to, koliko je Boston dober, pa če Boston zaključi s 15 porazi, koliko jih ima v tem trenutku, pa da do konca sezone ne zgubi, jaz nisem prepričan, da oni ne bodo klecnali v konferenčnem finalu proti, pa lahko rečemo, nekem Miamiju ali pa nekem Milwaukeeju, ali pa ne vem, Filadelfiji, če se vrne Embiid, kamoli, da govorimo, da v finalu igrajo proti Denverju, ne? Fora je samo tem, da oni so res dobra ekipa, stacked. S Drewem Holidayem, pa smo spet pri njemu, so oni dobili tazga igralca, ki ga praktično niso nikoli imeli. Oni so imeli Markosa Smarta, ki je pokril branilske položaje, ki je lahko praktično pokril tudi četrko. Samo on pa ni imel takih, on ni imel tega IQ-ja, takih kapacitet. On ni bil stabilen igralc. Točno to. In pač Drew Holiday je kle en tak velik korak naprej, plus zdravi Porzingis je kar naenkrat spet faktor, in oni so stekt in pokriti na vseh položajih in oni lahko ali s Horfordom odigrajo počas, ali s Porzingisom igrajo mičken hitrej. Oni imajo vse, kako bi rekel, lastnosti oziroma vse sestavine za uspeh. Zdaj pa, ali bo jo to, kaj fukne opono, da bo zdaj to ena poslastica in šampionski prsten. Če pa ne bo, pa jaz tudi ne vem, pa to je mogoče tudi vprašanje, koliko pa biti potrpežljiv s tem Bostonom in... Jaz mislim, da je boljše vprašanje ne koliko biti potrpežljiv, ampak kaj sploh še narediti? Sej, se li zaradi tega, a lahko še ker Boston... Ker ti si tudi malo zaklenjen, ne? Ja. Z vsemi ljudmi, ki jih imaš, s pogodbami, ki jih imaš. No, edino sreča, ko jo imaš, je, da te pogodbe bi dejansko nekdo imel. Nimaš igralca, ki bi zdaj rekel, da je pa nekdo rak te ekipe. Pač vsi bi na tržišču dosegali svojo vrednost. Razen Jaylen Brown, če mene prašiš. Jaz bi tudi rekel, da Jaylen Brown ne... Bi jo dosegel. Za neko ekipo, ki je desperate, bi dosegel, bi 100%. Ja. On bi v eni Atlanti mirno imel. Ogromno jih je. Lizan sem gledal. V 15 ekip. Ja. Najslabša ideja. Ne, jaz sem zanj gledal ta od 6. do 10. mesta ista in sem bil sam tako, fuck, se lahko nehamo o teh ekipah sploh karkoli pogovarjati in to so Toronto, Chicago, Atlanta. Ja, ja. Ok, pa
Miami pač zdaj kaj šesti. Mislim, imaš tri od teh štirih, oh, so tri ekipe take. Nehamo, please. To so tok brezvezne ekipe z brez kakršnim koli potencialom. Da, to so ekipe, ki so ful preslabe za to, da bi resen kontender bile, ali pa ne kontender, resen igralec v playoffu. Hkrati so pa tukaj predobre, da niso tak šoder, kot Charlotte pa Detroit. Ja, da bi pač imeli nek high pick. In pol morajo igrati ta play-in, ki vejo, da bodo izpali puni prvi tekm in čau. Pa v najboljšem primeru dobili dve tekmi v prvem krogu. Proti Bostonu ali pa Milwaukee. Mislim, dobiti dve tekmi, če Chicago dobi dve tekmi prvega kroga proti Bostonu ali pa Milwaukee, stari pol, oni lahko sem, ne vem, častijo vsem, ki so prišli na tekmo rundo. Tudi nam mogoče. Mislim, lej. A, da pošljajo malo. Stari Laško lahko zakupijo, pa da dajo. Koliko litro misliš, da bi rabo, da napojiš vse gledalce, če je tam 18 tisoč ljudi? Ja, odvisno, koliko so ženi, ne? Če se zdaj zmira. Da vsakemu, ki pride, daš za rundo. Se pravi kaj, 9 tisoč? Ja, ne, to je pol, če je 18 tavžent, je to 63 tavžent. Mislim, glede na to, da bi vsak najbrž dva spil, ne? Ja, ne, pa če ja, rundo častiš, ne? Ja, ne, pa častiš, otrok, stari. Ja, rundo. Ja, dobro, se pa ja, malo otrok, tudi pije, ja. Ne? Kvamo pa škodile ga. Kaj? Ja, ne vem, manj, ne. Najbrž bi dal 10 tavžent rund. Ali pa, mislim, 10 tavžent. 10 tisoč litrov pive. Samostojnih enot pijače. Zanimivo, no? Moj prvi favorit je Denver. Da. Pred po Bostonom. To je moj odgovor. Jaz tudi na Stand Westu ne vidim, kdo bi lahko Denver sfuku razen z neko ubitačno pick and roll igro v napadu, kjer ni, bi ni, razkrikal to je stari, Jokiča. Ne vem. Jaz mislim, da je to. Sam, to je pa eden najbolj podcenjenih obrambnih igralcev. Ja, spet. Definitivno. Jaz mislim, da je sam to. Sam se pravi, mogli bi biti duhamorno, kako bi oni igrali ta... Mislim, sam poškodbe jih tam. Ja, ja. Pač, jaz mislim, da Jamal Murray je ta. Če je Jamal... Ja, definitivno. Ta Uravniloka. Gregor ali pa oni lahko brez Jamala lahko pa izpadajo v prvem. Ja, jaz bi rekel, da je ta teza, dajmo Denver napadati v pick and rollu, to je prežvečeno in to ne funkcionira. Ti na tak način Denverja, po mojem mnenju, ne boš premagal, ker če bi ga, bi ga že nekdo lan. In enostavno, oni so tako kvalitetna ekipa, tako pametna ekipa, ekipa, ki je tako navajena igrati skupaj, da oni vejo, da je obramba Jokiča na perimetru njihov najšipkejši člen. In oni se bodo temu na zelo spreten način izogibali na vse pretege in moraš na drugi strani imeti toliko inteligentno ekipo, da bo ta minus znala še na nek drug način izkoristiti, ne pa iz golega pick and rolla, kada je Jokič neumen, stari, pa bo tam iskakal celo tekmo, pa rabo svojo energijo. Pač ni neumen. Jaz mislim, da ekipe vejo, da pač iz tega pick and rolla lahko Denverju dajo 15 do 20 pik, ali pa 25 pik na tekmo. Ampak to je to. Ti ne boš dal 40 pik na tekmo, naredil neke hude razlike, zato ker pač Jokara, tudi če je pač limitiran telesno in obrambno... Ne bo zlomo tekme. Zdaj, tako, ne bo zlomo tekme. Dal, sploh nima veze, konec konca. To če to. Ampak tekme, če imajo oni... Ja. Načrt, kako... premagati nasprotnike. Poleg tega ima Aarona Gordona, ki lahko pokrije malo da ne vsakega. Meni Aaron Gordon je od 1 do 5 basketašev, stari, res. In on naredi biznis za Jokaro nor. Ko se on šteka z Jokićem, stari, to je noro. Na po drugi strani, mislim tudi izven njega. On prije v Srbijo vsako leto. Tip je vaterpolo igral po let v Črni Gori, mislim, da so bili. Tip hodi na konje z njim in tak dalje, ne? Ja. Druga stvar, ki je pa glavna prednost Denvera, je pa pač konstanta. Mm. Pa najboljši igralec v vsaki seriji. Najboljši igralec v vsaki seriji in ekipa, ki bo 46 minut od 48 minut tekme igrala basket na zelo, zelo visokem nivoju. In to je zelo težko premagati. Meni je najbolj fascinantno pri Denverju, pa to že par let v bistvu, že od teh Willow Bartonov in teh naprej, je pa njihovo premikanje brez žoge. K Jokara dobi gor na vrhu rakete žogo, to se premika vse. Ja, to, leti, ni, to ni nobenega, mislim, zelo redko je, ok, greš kampirati malo,
v kot. Ampak veš zakaj, veš zakaj. No, zato, in takoj, ko se neki odvije, ti letiš noter, kat, backdoor kati, uletavanje, slasheri, točno ker to. Praktično ni drugega igralca v ligi, ki veš, da boš dobil žogo. Da. Super, tudi Luka je krasen, pa Trej je krasen, sam to sta tudi igralca, ki morate zase poskrbeti. In ko boste včasih iskala najprej svojo opcijo, preden iščeta drugo opcijo. Jokić pa ve, ki je nevaren in se tega drži. Pa če treba spasiti, zorimo sombr šafel, pa spasi. Sam to ni njegov go. To je izhod besili, ne? Točno to. Ti bi mogel biti štirkat zapored MVP, stari. To je unprecedented, to se ni zgodilo Zakaj nikoli in se nikoli ne bo. Zakaj se mi spoh pogovarjamo o tem, da on Res. Lani ni bil in da letos ni? To je nesmiselen pogovor. Čeprav jaz mislim, da letos, ko smo glih pri te... MVP debati, pustmo, ker imam ne, prosim, že... Ja, pustmo, kapa, pustmo, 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 pač ni MVP, okay. pustmo. Ja. Jaz bi dal še jeden letos. Da se za trenutek vrnem še na Boston. Edina stvar, ki mene pri Bostonu moti, z vidika glih tega konstantnosti, pa kvalitetne igre, daljše časovno obdobje, oziroma večino tekme v playoffu, ko vsaka tekma šteje desetkrat več, kot zdaj v rednem delu, je količina trojk. Oni zmečajo največ trojk v ligi, mečajo jih tudi z enim najvišjih procentov. Ampak vsi vemo, kaj se s trojkami ponavadi v playoffu zgodi. Ne? In tam je lahko Peyton Pritchard zadeva trojke, pa Jaylen Brown zadeva trojke, pa Jason Tatum zadeva trojke, super, pa Porzingis zadeva trojke. Prišel bo playoff, prišla bo ekipa kot je Miami, kot je v končni fazi en New York, ki te bodo namatrali za to. In ti moraš 4 tekme dobiti. Ok, ti boš na dveh tekmah boš res noro dobro meto. Trojke, bil boš Boston tako v rednem delu, dobil boš dve. Kaj se zgodi, ko jih ko ne zadevaš? Ker Boston, ko na tekmah, ki jih je zgubil letos... Sploh, če zagusti uno, da imaš, ne vem, da si padel 3-2, in to je njihov, 3-2. To je njihov problem vidiš, že več sezon. Ker na koncu, pač Tatuma vedno pogrešaš v eni seriji. In ja. On je MIA eno serijo na playoff. To je v bistvu že vzorc. Ker jaz upam, da bo to zavrnil, pa bo res odbil, pa bodo prvaki, whatever. Dej ne laž, stari, ne upaš, ne, da bo... Po eni strani bi si želil to, ker je pač tip legit dober igralec. Ne, ampak vzorc je pa tak, da zaenkrat moramo govoriti, da v 4 serijah v playoffu, če prideš do finala, lahko računaš, da njega v eni seriji pač ne bo. Da ga bo zmanjkalo. Zdaj, ali je preutrujen, ali se preveč forsira, nema veze. Razloga lahko iščemo. Ne. In Boston v tekmah, ko doživi poraz letos, ima največjo razliko v zadetih trojkah. Se pravi, oni 30% mečejo trojke v porazih, pa mislim, da 39 ali nekaj takega na tekmah, ki zmagajo. Že to je čist noro in svaka čast, da imaš tako konstanto. Ampak bojim se, da v playoffu ti lahko doživiš hladen tuš, ker si navajen zmagovati, ti si navajen biti dominanten, pa pa kar naenkrat dve tekme ne moreš dati bazena, in imaš problem in iščeš, zakaj mi kar naenkrat ne moramo zadeti, zakaj mi kar naenkrat nismo dobri. Mislim, se bi se strinil s tem. Jaz se pa bom, ne da bi se. ja, zelo lepo, Tilen. Brez kape, dejstva. Preteklost govori o tem, da bodo slej, ko prej napočile težave in se bo ta se bodo ti medeni tedni, ki smo jih večkrat uporabili, enkrat malo nehali. In je kar nekaj takih neugodnih ekip. Omenil si New York, neugoden bo Miami, če pride, ko pride. In mislim, Miami je pa problem, stari še en hejt. Spet je problem, ne? Ker jih dobiš na začetku enkrat, njih ne boš dobil Točno v finalu to. Konference. Oni pač Miami ima problem pol, ker so, predvsem Jimmy je ponavad pol sfukan, ne, na v finalu konferenci, če tudi ja pridejo, ali pa v polfinalu že se mu vid, ker igra 45 minut na tekmo, da je to tumač. Ampak če ga pa ti dobiš v prvi, drugi rundi, je pa to blazno neugodna ekipa, tako kot New York. Ker bo pač Tom Thibodeau bo najdel schemo in ta ekipa se toliko klapa in toliko ima enih dobrih obrambnih igralcev, da ne bo lahko. S tem, da ne smemo pozabiti, da tudi pač Filipol pride nazaj v igro, z Embidom, če se vrne, ne? Ko se vrne? Če se vrne. Ja. Filip bo predvsem zame zanimiv z vidika Nika Nursa. Kot enega trenerja, ki ga ni strah preizkušati različne obrambne taktike in pač probati s tem najboljšega igralca nasprotne ekipe vršti iz tira, ne? Iz igre, v bistvu, iz nekega...
En velik problem Bostona, tudi njihov trener. Ja, to je bila tema, problem, to je bila tema po lanski sezoni, je bila to na veliko tema, ne? Tudi strokovni štab Bostona je bil takrat zelo kritiziran, strokovni štab, ki si ga je Joe Mazzulla zbral, ne? Zaradi tega so oni tudi skoraj cel strokovni štab zamenjali letos in pripeljali bolj izkušene assistant coache, pomočnike trenerjev. Kar je bila več kot očitno dobra poteza, ne, ampak ne vem, eno je zmagovati tekme v rednem delu, čeprav on jih zmaguje na v taki frekvenci sploh letos, da težko govoriš, da on slab trener. Jaz ne bi rekel, da je on slab trener. Ne govorim, da je slab, sam da je je pa še vedno konferenci so najbrž trije boljši, vsaj. Tako znatno boljši trenerji. Ni pa trener, na primer, ko ti govoriš, da mi naštej 10 najboljših trenerov v ligi, ti on ne bo prišel na pamet. To pa se strinjam. Kdo pa je trenutno najboljši trener v ligi? Dobro vprašanje. Zelo dobro vprašanje. Jaz sem rekel, kar Mike Malone. Ja, jaz sem ga imel tudi. A pa saj top 3 je men Mike Malone. Ja, zdaj mu moramo dati. Ja. Moramo mu dati rože, ne? Ker konc koncev se je izkopal iz neke situacije, ko so ga vsi hoteli odpikati, pa je na koncu svoju. Spolstro moramo omeniti. Degnolta moramo omeniti konc koncev. Ja. Jaz Degnolta ne bi še omenil. Jaz zame mislim, on v nekako rangu Joe Mazzulle. No, ampak jaz, ja, ok. Jaz bi rekel, da zato, da govoriš, da je en trener najboljši v ligi, od 30-ih, ki vodijo ekipe, jaz mislim, da nek določen uspeh v play-offu moraš imeti. Ne, klej smo govorili, da to je bolj v bistvu zame je Degnold bolj honorable mention. Definitivno. Pač je v top 10. Je ogromno mladih trenerov, ki imajo velik potencial. Degnold je en, Will Hardy pri Utahu je definitivno en, ker Will Hardy iz Utaha vleče več, kot tip je pa vlekel morskega psa, iz koje pa skuša. Ime Udoka. Super. Ime Udoka je definitivno dober trener. Jaz bi rekel, da definitivno boljši od Joe Mazzulle. Ja, kar je zdaj očitno. Mogoče boljši tudi od Degnolta pa Hardy, ampak ok, ona dva še nista imela prilike v playoff. Kje bi pa recimo Jasona Kida videla na tej lestvici? Jaz bi ga videl na točno 24. mesto. A točno? Prav, točno 24. Kdo je? Pome sem zanima, kdo je spodaj. Kdo je še spodaj? Še slabših imaš. O, pa se bom, zdaj se moram ugriznati v jezik, bom rekel Monty zate. Williams. A je Rick Carlisle prej? Kaj prej? Pred njim. Normalno. Rick Carlisle je po mojem celo top 10, stari. Kar on, stari, on ima zgodovinski napad ma z Indijeno, mislim, meni je Rick Carlisle. In preizdala sem. Točno to. Mislim, meni je Rick Carlisle. Mislim, že posebej, če ga damo v bok. A misliš? Mislim, ja. Thanks. Mislim, 24. mesto sem rekel tako, da sem pač prove my point, ne, dokazal svojo točko. Ampak ja, jaz tudi mislim, da... Kdo je slabši od Jasona Kida? Wes Unseld? Ali je to premalo... Premalo dokazov ja, za to. Ja, slabši si zato, ker imaš šoder ekipo. Šoder ekipo in ne moreš iz nje nič narediti. Se Monty Williams je tudi kao čuda delo s Phoenixom, pa zdaj pred Detroitu ga kadine. Detroit sam zaradi keka. Ja, keka je pa dobo tudi kar precej. Bale keka, stari. Ima par javca. Sam krma več, ne, po ja, sezoni. Krma edini več, pa še to je on v bistvu zdaj podpisal, ne. A je Steve Kerr top 10? To je zanimiva stvar. Jaz bi rekel, da... Ja, jaz bi rekel, da je. Jaz bi rekel, da je. Jaz bi tudi rekel, da je. Je. Mislim, ima specifične trasnosti, je pa top 10. A je Greg Popovič top 10? Še vedno. Jaz bi rekel, da. Absolutno. Da? Jaz bi rekel, da Pop je trener, pri katerem mu upravičiš 5 zelo slabih sezon, ker... Točno. Dobro, tip je bil 21 sezon zapored v playoffu. Pač on je človek, ki bo do konc svojega lajfa živel na stari slavi, tudi če bo šoder. Tudi če rata slab trener, bomo še skozi govorili, da on je pa top 10. Tako, kad se Željko Obradovič ne bo zameril, če ne bojo osvojili ABA lige in če ne bojo prišli v četrtfinale. Je pa je Doc Rivers. Eurolige. To je bilo pa moje naslednje vprašanje. Doka bi pa jaz dal med 15 in 20. Zelo dobre zadeve sem slišal od Doka, ko je prevzel Milwaukee in ko so igralci govorili njemu, ki je bil... Tako pri enih starih je bil zelo pragmatičen, je rekel, zakva ne igrate teh akcij? Pač to so bile akcije, ki jih mi nismo mogli rešiti.
In je sam rekel, dejte igrati to, kar ste prejšnje leto igrali, zakaj ne. Tako pragmatično in strašno učinkovito je se mi zelo dopadlo. In tudi rekel je, da se vem, na začetku treninga vedno 15 do 20 minut pogovarjajo o stvarih, ki motijo igralce, kva bi drugač, kakšne so rešitve. To bi so malo en hejt kotiček pred, ja. pred treningom. In je rekel, ne vem, kdo je že to razlagal, je rekel, pač tega prejšnjem trenerju Griffinu ni bilo. In že te stvari, sicer so to basic stvari, ampak Se pač, Doc Rivers, jaz mislim, da Doc Rivers se večkrat... Prekriža svoje T-je in da pikice na svoje I-je. Jaz bi rekel, da Doc Rivers se večkrat dokazal, da je dober trener. Spomen se, kaj je on naredil s Clippersi, ko smo vsi mislili, da so Clippersi grozno slabi, potem, ko so šli Griffin, Paul, Jordan in tak dalje, pa jih je prepelil v playoff. S Tobiasom, Harrisom, stari, pa Shayom Gilgesom, Alexandrom, takrat, ja. Ali kaj je bilo, ne? Edina njegova težava so pač te play-off vodstva 3-2, nekaj, kar ne smeš. Ja, play-off je velika težava. On so svoje šablone in se zelo težko bo rekel, tako kar Nick Nurse, ki si ga preobenil, ki je pripravljen tvegati in narediti nekaj, česar nobene pričakuje, dok je tako, ne upam, dajmo klasiko. Kje pa Ty Lue? Tyron Lue? To sem pa razmišljal v nedelje. Precenjen trener v ligi. Precenjen. Med 10 pa 15. Daj. Jaz bi rekel, da jaz sem pa o tem razmišljal, ko sem se vozil iz tekme v nedeljo in sem si rekel, Ty Lue je človek, ki sem ga preziral kot trenerja. V tem trenutku bi pa rekel, da je on mogoče na moji knjigi najbolj napredoval po neki lestvici in imam določen respekt do njega, Še skozi ne mislim, da je on v vrhu, ne bi ga dal mogoče med top 10, ampak tako, ki si Luka rekel, med 10 pa 15 bi ga pa mirno dal. To se lahko strijem. Ker on je pa tudi enega šita pojedel v teh Clippersih, ampak oni so vsako leto pod njim v playoffu. Clippersi imajo, ne vem, koliko sezon zapore, zdaj že vsaj 50% zmag dobijo, kar ni enostavno v ligi, pa ne jih on skozi vodi, ampak vseeno, tudi Doc Rivers končni fazi imel tak skor, Na nek način so nevarni, nikdar ne prebijajo, ampak imaš poškodovane igralce, imaš odsotnosti in tak dalje. Ampak on je z Markusom Morrisom, pa kaj je bil ta? Reggie Jackson, stari. Velik šef. Na Enki, pa Markus Morris, pa Ivica Zubac, on je z njim igral playoff. Ej, a dajmo narediti, pa probimo to obdržati v treh minutah. Gremo čez vse trenerje. Vidim mi sam rečta, top 10, sredina, pa kanalizacija. Ok. Dobro. Ok. Steve Kerr. Top 10. Top 10. Erik Spoelstra. Top 10. Top 1. Pa dej kremš, dej sam pliš teh top 10, ki jih bo po mojem na koncu 14. Zdaj sta dva. Steve Kerr pa Erik Spoelstra. Greg Popovich. Top 10. Michael Malone, smo rekli, top 10. Ja. 4. Monty Williams. Za mene. Ne, kje je? Koncu je zame v kanalizaciji. Kanal, bi rekel tudi. Kanal, ok. Tyron Lue, smo rekli. Sredna žalost. Jason Kidd. Kanalizacija. Kanal. Rick Carlisle. Top 10. Srednji rank. Jaz bi rekel top 10, tako da bo top 10. Petih Bomo videli pol. Ok, petih je zdaj. Taylor Jenkins, Memphis. Sredina. Sredina. Ajde, sredina, ajde. Tudi strinjam. Billy Donovan, Chicago Bulls. Sredina. Kanalizacija. A moraš jih dati dol, stari? Moraš na filat to kanalizacijo? Ja, moraš na filat dol. Ne, ajde, sam jih je še ful slabih. Ne, jaz bom rekel sredina. Sredina, ok. To se pravi, trije v sredini, spremem, pet gor, pa spremem, če trije v kanalizaciji. Luka zgubil se Doc Rivers. Sredina. Štirje v sredini. Joe Mazzulla. Sredina. Pet v sredini. Nick Nurse. Top 10. Šest v top 10. Chris Finch, Minnesota. Sredina. Okay. Šest v sredini, zdaj mislim, da ne. Pet. Frank Vogel. Sredina. Sredina. Ime Udoka. Jaz imam njega med top 10 pa sredino. Nekaj, ne, on bo tam 11, 12 ali pa 10. Jaz bom rekel top 10, pa če izpad, če Ajde, bo top 11, 10, top 10. Pa... Ima ja, prav, pol, mislim, kle smo demokratični, ne, zato smo trije. Koliko jih imamo v top 10? Kaj pa ti praviš? 6, 7. 7. Kaj pa ti praviš? Jaz bi rekel med 7, 6, 3.
Okay. Jaz bi rekel, da je 10 do 20. Dobro. Bi rekel okay, sredino. JB Bickerstaff, Cleveland Cavaliers, on je tudi nekje tam, ne? Sredina. Tam je sredina na koncu, ne? Jaz mislim, Brown, da je on kar zanesljivo sredine. Mike Brown, Sacramento Kings. Sredina. On je svaka čas, tam, kaj on s Sacramentom naredil, pa prej tudi naredil enih kapenih bedari. Jaz bi rekel sredina. Sredina, ja. Koliko imamo na sredini? Iz te sredine bomo mogli seliti v organizacijo. Ja. Ne, se jih ni več tok. Quinn Snyder. Sredina. Žal sredina, čeprav je se pa govorilo, da bo gladko top ten. Jaz bi pa njega dal s to ekipo, sicer pa če sej tako, kam on ti ja damo v kanalizacijo, jaz bi ga dal pa v kanal za Atlanto. Pa ja, mogoče sam, da bi jo prepričam, zato ker imamo še dve mesti v sredini. Da bi Quina Snydera ne, mogoče bomo, dal. Bomo videli. Za okay. enkrat v sredini. Ja. Ko je, le? Tom Thibodeau. Jaz ga bom dal v top 10, stari. Jaz ga bom tudi dal v top 10. Jaz bi ga dal v sredino, ampak sprejmem tudi, če damo mu mesto v top 10. Willie Green, New Orleans, Pelicans. Sredina. Koliko jih imamo zdaj v sredini? 8-10-3. Aha, sredino Willie Green že. Je zadnji človek. Zdaj bo pa en kup kanalov. Kdo je od Lakersov? Darvin Ham. Darvin Ham. Ha, pa ga ne moramo dati ne v top 10. Jaz bi ga dal v kanalije. Jaz bi ga dal v kanalije. Ja, kanalije najbrž. Mislim, kanalije. Zakaj na podlagi česa ne ga damo? No, sej. Prav. Potem pa... Čeprav je Lani imel dober playoff run. Super. Lani imel dober playoff run. Dobro. Chauncey Billups. Chauncey je kanal, stari. Kanal, ne. Zdaj pa ne vem, zakaj mi jih je zmanjkalo, pa ne vem, zakaj mi kaže Mike Budenholzer. What? Ok, Mark Degnold. Kolik? 85. Ja, še sedem jih manjka. Še sedem. Mark Degnold. Mark Degnold, pa ga ne moramo dati v sredino in ga damo v top 10, ne? Ja, ajde. Ja, zdaj moram pa najdeti vse trenerje. Billy Donovan, ki ga damo kam? Ne, Billy Donovan smo ga že. Chicago Bulls, ja. Ker Kle v studiju 386 ne lovi, pa ne telih tako dober, ker jaz lovim ribe. Ja, imaš Wi-Fi. A si mi dal... A si prašal? A si dal lozinku? A si prašal? Nisem. Jason Kidd. Jaz smo dali kanal. Kanalizacija že? Kanale, prej ali v razvrščanju? Že prej smo ga dali. Razvrščanju. A si ga omenil? Ja, okay. Ime v doka smo rekli? Da. Will Hardy. Will Hardy smo tudi rekli? Ne, nismo. Tega zdaj nismo rekli. Will Hardy zdaj mora v kanalizacijo, čeprav si absolutno ne zasluži tja. Ne? Potencijal, ampak ni pa dobro, še nič naredil. Jaz bi pol doka Riversa dal v kanale, pa dal Hardy raj v A bi Hardy renkal pred doka Riversa? Jaz ne bi. Ne moraš. Sorry. Podlagi dosežko. Sorry. Ne vem. Kdo je trener? Kdo je trener Washingtona? Wes Unseld. Kanale. Aha. Oh, kdo je že ta Steve Clifford? Charlotte Hornets. Pozdravljen. Kanale, izvoli. Kanale. Kanale tvoj. Zdaj? Izvoži. Aha, še en tri top imamo. 10. Imamo še trenerja Brooklyna, ki je trenutno... Začasen. Jacques Vaughn, ampak ni več on. Ne, ni več on. Kdo je zdaj spolj začasen? Ma, dajmo ga v kanale, pa rešimo to, pa imamo pa še enega v kanale, pa enega v top 10. Ja, glavni trener Orlanda Mosley. Jamal Mosley. Jamal Mosley. Pa Orlando niti ni tako slab, ne? Orlando star je peti. Jaz bi si Mosleya želel uvrstiti v sredino. Ja. Jaz bi ga dal v sredino, pa nekoga drugega v top 10. Pol, če ne bi ga, jaz ne, njega nikakor ne bi dal v top 10, ker ima absolutno premalo track rekorda za to. In bi ga zaradi tega, če ga moram butniti kam, iz sredine bi ga prej dal v kanalizacijo, kot pa v top 10. Se strinjam. Prav. Dobro. Koga imamo? In še enega imamo, samo še enega. Rick Carlisle. Ne, smo. Smo ga dali v top 10. Top 10, ja. Joe Mazzulla. Ne, smo ga dali. Smo? V sredino smo ga dali. Pa ne vem, čest. Ja, ne, Mazzullo smo imeli. Ja, to je to. Mazzulla. Mazzulla. Ja, prav, pa smo mogoče... Kalkulacija je šla. No, ampak... Me pa veseli, da smo to v 4 do 5 minutah rešili. Ja. A ja, Darko Rajaković. Aj, ga, nima nobenih. A Dart, sorry, ne? Ja, Darc, sam je, a ni kanalček poln?
Ne, sredina je polna. Mislim, da je glih še en. Sam kanal ni še poln, ostalo je že skoraj vse polno. Dobro. 9-11-9. Ja, se pravi, imamo enega viška na sredini, Marko gre v kanalizacijo. Ja, dobro, tlenik smo, v glavnem. 10-10-9, dobro. Kar okay. Legit smo spelali. Dobro, a gremo še v Dejmo. Evropo, stari. Dejmo še v Evropo skočiti. Dej mi pa, Matko, nekaj povej, kar me pa, hotel sem to, veselil sem se tega vprašanja, da tega postavim. Ne vem, če se ga jaz, pa da vidimo. Dejmo povedati da nekaj. Imamo dve temi za rešiti. Dobro. In sicer ena je Mike James, ki yes. se jo bomo lotili morda malče kasneje. Druga ne, morda, je pa, bomo se. Mislim, malče kasneje sem morda, rekel. Morda si rekel. Jaz ti samo hočem povedati, ja, prav, da se bomo. Prav, sej, lovilec besed. Dubaj, ja. Euroliga oziroma Eurocup, Eurocup ABA ja. Liga. Dubaj je, da predstavimo malo zadje, Dubaj bo, oziroma ekipa iz Dubaja, bo naslednje leto, to je zdaj že uradno, igrala v ABA Ligi in v enem izmed evropskih tekmovanj. Govori se, da se bo sta Fibina Liga prvakov pa Eurocup združila, to še ni uradno, ampak ok. To pomeni dubajska ampak ekipa... Ampak to ne pred sezono 2025-26. Da. Ampak dubajska ekipa bo igrala v Eurocupu in v ABA Ligi. Dubaj bo ABA Ligi praktično z 2 milijonoma vložka za nastop v ABA Ligi praktično pokril sezono, to, kar ima Liga stroške sezono. Obenem pa, kakor sem prebral zanč, pa mislim, da je prav ta Litovc, ki ima un podcast. Urbonus. Urbonus objavil, da je Dubaj tudi Euroligi poslal ponudbo 38 milijonov za 3 rečeno zaporedne je, Final Foure v Dubaju. Rečeno je bilo milijon ekipo, kaj je. Jaz sem videl 38 sezono, milijonov za 3 za zaporedne več. Final Foure v Dubaju. Tvoje mnenje, ali je v redu selitev oziroma se širitev? Smo smo? Jaz bi sem to rekel, zdaj, ko je ta konkretna ponuda prišla. Ne? Ja. 3 zaporedni Final Foure ali pa kjerikoli zaporedni Final Foure v Dubaju se enostavno ne smejo zgoditi nikoli. Mislim, ja. Vse smo že govorili o tem Dubaju, pač to ni ok. Ja. Jaz sem se pa malo omehčal, veš? Se, ne, nisi edini več kot očitno. Ne, omehčal sem se zaradi tega. Ok, razumem ABA Ligo iz čist finančnega vidika, zakaj? Mene pač... ABA Liga v bistvu ne zanima. ABA Liga je že večkrat dokazala, da jim je v interesu marsikaj drugega kot to, da imajo originalno tekmovanje. Pač ni mi pa všeč, da se oni upletejo v evropsko košarko. Kaj ti... Dubaj ne leži pol... v Evropi. V redu, pa pa vržemo ven Fenerbahče, ki leži na azijski strani Istanbula, pa ne, vržemo Turčija, ven... Ne, Turčija, ne, pa pa ne, Turčija, ne, what the fuck, stari, Turčija je ok, pa Makabi. Pa pa Makabi. Prav. Vržemo ven Makabi. Prav. Zaradi tega, ker pač ne sme biti nihče, ki se ne sme mešati v evropsko košarko. Ne, stari Makabi ima kar neke veze z evropsko košarko in to že dolgo, dolgo časa. Uh-huh. In po kakšnem ključu ima veze z evropsko košarko? Ne poznam zgodovine. Ampak odkar, šuški, odkar, šuški. Gledam, odkar gledam in Makabi del Evrope. In to dober del? Odkar gledam. Ja, odkar Avstralija pa Evrovizija. Odkar gledam fuzbal, je Izrael del Evrope. Ampak, dobro, se vemo, da... Pač, zakaj je temu tako? Ja, v redu, jaz ne vem. Jaz mislim, sem se rodil in od takrat, odkar jaz spremljam šport, je, so izraelski klubi v basketu, fuzbalu, vaterpolu, badmintonu del Evrope. Uh-huh. Ok, to se pravi nekdo, ki se pa rodi danes in bo Dubaj, ali pa Katar, ali pa Saudova Arabija, ja. Noter v evropskem v basketu, bo pa Vrašo isto... isto ne, ampak bo pa isto mnenje imel. Hočem ti sam reči, da jaz sem se malo bolj ogrel za to idejo. Še vedno vem, kaj so vzvodi, zakaj Dubaj pride noter. Pa vsi vemo, kakšni so vzvodi, zakaj Dubaj pride zelo, noter. Zelo slabi vzvodi so to. Ampak meni je pa... V smislu, da ta denar, ki ga bojo oni dan lot, to ne reši evropske... Če to, zakaj zdaj to delamo? Dajmo se to vprašati. A to delamo zato, da bo kar neki funkcionarjev imel več keša? A to delamo zato, da bomo rešili evropski basket? Zakva to delamo? Jaz mislim, da se to dela na podlagi tega, da evropski basket več kot očitno potrebuje eno zelo veliko prevetritev. Okay. Da pač FIBA pa Euroliga... V kakšnem smislu prevetritev? In kako prevetritev bo to preneslo? Ne, tudi kakšno prevetritev potrebuje, me zanima. Ok.
Bom, sem mislil povedati, ampak okay, skaštal besedo. No? Ni problem. Še kdaj? Ne, jaz mislim, da je to rešitev evropskega problema, zato ker se bo vedno več denarja se bo stakal na področja, ki nimajo veze z Evropo. In to se je konc koncev zgodilo tudi z Izraelom po drugi svetovni vojni. Konc koncev se to dogaja s Turčijo, konc koncev se bo to zdaj pač preselil še na Dubaj, Katar več kot očitno in Saudovo Arabijo, ki ima tudi velike in resne ambicije gostiti svetovna prvenstva v basketu in tako naprej in tudi pač svojimi ekipami razšira to. Zdaj, evropski basket je po mojem mnenju v slabi oziroma v neki pad poziciji, brez zvezni poziciji, brez možnosti napredka zaradi pač spora med Euroligo pa FIBO, s tem, da Euroliga je praktično privatna firma, ni zveza, medtem ko FIBA je in se mi že to pač zdi napačno. Če je pač Euroliga firma za Primo Ligo, damo noter pač 18, 26, 24, kakorkoli ekip in pač igremo. In te ekipe igrajo še domača prvenstva in to je to. Sem če zapreš. Mislim pa, da je evropski basket je v vedno večjem problemu zato, ker se odpira NCAA, ker se bo plačevali igralce oziroma se plačuje igralce v NCAA-ju, ker se bo hočeš nočeš, tako ko se je po vojni Izrael in Turčija, ko sta se nekako pridružila tej zgodbi, se bo jebi ga širal zaradi pač izključno samo finančnih vzvodov. Zdaj, kako to izkoristiti? Jaz samo v tem primeru sem se utopljil, pa spet, jaz sem bolj na vajni strani, ampak sam hočem predstaviti en protiargument, da lahko eno debato razvijemo. Se mi zdi, da pač, ja, ok, je mogoče najmanjši kriminal ali pa najmanjša kolateralna škoda za Euroligo, pa da ostane basket v Evropi tako je, da se pač talent ne staka toko NCAA ali pa na arabski polotok, je, da se pač nekaj od tega priključ. Okay. Zdaj, v tem primeru je to arabski polotok, zato ker pač NCAA ne moreš priključiti evropskemu basketu. Sem pa tudi gledal, da je od tujcev v Euroligi je daleč največ američanov. Da je manj domačih igralcev, kot je američanov v Euroligi, kar se mi pa zdi tudi en velik problem evropskega basketa. Da pač velik ampak talent jaz, gre. Kar, jaz vsem tem, kar si zdaj povedal, nisem niti na eni točki zaznal, kje je zdaj ta doprinos, kje je ta prevetritev s tem, da daš v Ligo Dubaj. Finančna, samo finančna prevetritev. 30 milijoni, ki je fucking budžet enega kluba v eni sezoni. Ja. Jaz mislim, da je to... To ne bo spremenilo, ama čist nač. Jaz mislim, sam da je to čist... Sam funkcionar bo več zaslužen na konc, zato ker je njim dal... Čist prepoceni prodano, če mene vprašaš. To je brez veze. Jaz mislim, da se ne bo kle končal. Se to je tudi mogoče slabo, oziroma po mojem mnenju, ker sem tako žarkarski romantik. Če se že gremo in se gremo, da se to ne bo končal, pol mora biti prva injekcija taka, da je viden namen. Ne, da je prva injekcija taka, sam dajmo jih lepo potrepljati po rami, pa šta bude, bude. Ok, in kam mi pridemo, če si rekel, da to je prva taka stvar. Se pravi, oni dajo 30 milijonov ali pa 40 milijonov, igrajo ligo, ne? In kaj, naslednje leto mora dati še 40 milijonov? Ne, naslednje leto se pridruži še ekipa iz Katarja, recimo. In da še 40 milijonov. In da še 40 milijonov, okay, poleg tega, da dobajoci dajo še 30 milijonov. Ok. In koliko časa bo trajalo, da bodo ljudje plačevali in dobivali po kepi? A bojo dobivali po kepi? Tega pa ne vemo. Jebiga, ne vemo, kakšna bo ekipa najbrž kaj. Okay. Tudi če ne, kaj tudi se govori, da bo proračun bo med 15 pa 20 milijonov, koliko okay. Vem. Ne? Kar je neka mediokr Euroliga ekipa. Tudi če ne bo. Kaj, ko se bo zgodilo, ko bodo sodniki začeli piskati za to ekipo? Koliko časa bomo mi gledali basket, ko noben od šejkov, ki bodo dali cash, ne bo imel vpliva ali pa vsaj namignu, da ima vpliv ali pa kokrkol in bo sem dajal cash, kot da je rdeči križ za evropski basket. Jaz ne vidim scenarija, da bo šejk bil, da ima en šejk tako zelo rad evropsko tradicijo in evropski basket, da bo zdaj šiknul v petih letih 250 mil sem, zato da bo Panathinaikos preživel. Boli njega briga za Pao, Olimpijo in v končni fazi za njegov klub iz Katarja.
In za vse igralce, ki gre iz Evrope v Ameriko, ga zaboli, da ga bolj ne more, on bo pripeljal še več Američanov, zato ker je to... Izključno zato, Američane bo gledal. Pocen delovna sila za kvaliteto, ki jo dobiš. Evropejca pa ti tudi z budžetom, ki ga ima Barca, ki ga ima Real, ki ga ima Maccabi, a je tepla, a si zadržal Dragana Benderja? A si zadržal Usmana Garuba? Pa bi, a je bil tle problem, da oni tega ne morejo zadržati? Tle ni nobenega problema. Tle je sam problem, da je draž Liga NBA. Liga NBA se je to odprla, da če ti greš tja, zaslužiš tok keka, ki bi ga tle zaslužil, s tem, da se verjetno prek neke razvojne lige razvijaš, oziroma konc koncev si v NBA, ki je bil tvoj otroški sen in tvoj cilj kariere. In ti s tem, da si pripeljal Dubaj, tega nisi niti približno rešil, vse ostalo je pa tudi Tilen lepo povedal, pač to ni vzdržno. Mislim, to je neka injekcija, ki nič ne pomeni. Jaz mislim, da je želja po finančnem reševanju evropskega basketa čist napačen vzvod za pripojitev ekipe iz Katarja, Saudske Arabije, Dubaja. Mislim, jaz sem tako rekel, jaz sem zelo vesel, kam šel na super pokal ABA lige v Dubaj. Ja, kad ti bom firma, kama, ja, to, ti ga firma pokrije. Jaz pa ne bom šel, ne? Ja, ne, sem, dobro, to je bil medklic, ki je morda miško in hec, ker se tudi kdaj pa kdaj mi pohecamo, ne med sabo. Ja, ne, zdaj si odprl, zelo resno si zastavil debato in na koncu si rekel, v bistvu ti si se umehčal, ker so te zasrbeli pod plati na Milki v Dubaju, stari. Tudi, mogoče. E, vidiš, stari. Ne, ampak kar sem že ti rekel. Ti nima nobene veze z realno reševanjem evropskega basketa. Da sam bič voli, pa daj mi to burko dol. Ne, Tilen, jaz sem, kakor sem že na začetku, iz česa sem izhajal, če je kdo izmed nas treh, pa vem, da smo vsi trije, košarkarski romantik, sem to jaz. Jaz želim predstaviti sam neke... What the fuck, stari? Obrnil ploščo. Ne, sve v redu, heca se, Lux. Ne, to je hec, viš, mi se včasih tudi heca. Ampak dvakrat v mes sem rekel, da jaz se načeloma strinjam z vama, jaz sam hočem... Ja, hudiča advokat si bil. Dat neki, da se pač razvije debata. Hudiča advokat si to so dobre stvari, ki jih je precej manj, kakor je slabih. Jaz se s tem čist strinjam. Ampak po drugi strani je pa tudi to se je dogajal, se bo dogajal, to so bili, ne vem, v fuzbalu je bila Kitajska, recimo, tak primer neke nore finančne injekcije, ki je šla pač v kurac. In naslednjo šla pa... Bo šla pa Saudova Arabija, po vsej verjetnosti, ampak, a veš, po drugi strani pa ti si v Saudovo Arabijo, Katar, si dobil take zvezdnike, veš, da si pa ti predstavili, da ti v basketu, ne vem, kar naenkrat, ne vem, nek Američan, ki je hud, Kevin Panter, noče več igrati za evropsko ekipo, pa reče, grem jaz na Sonček v Dubaj, bom jaz tam igral in ti dobiš... Za šport si naredil pa več škode kot koristi. Ne? Se strinjam. Definitivno se strinjam. Se zaradi tega je pač to, z vidika reševanja športa, je to čist nesmiselno, oziroma mogoče par korakov prehitro narejeno, ali kakorkor. Jaz mislim, da je to en poskus, en eksperiment, zdaj, se spet pravim, Katar, Saudova Arabija in Združeni Arabski Emirati so napovedali pač veliko injekcijo v basket. Meni je... Širjenje basketa na pač ta del sveta. Zdaj, oni tega keka imajo neomejeno. Se to je, meni je najhujša stvar pri tem, da z naskokom največji, glavni pa v večini bi skor celo rekel, izključni motiv za to je denar. Sam stari denar je v tem trenutku motiv za vse. Super. Zakaj so največji angleški klubi pa cela Evropa zavrnila Superligo? Se ne vem, a so vsi zavrnila, se to zdaj kaj dogajala, se bo to kaj spremenilo? Mislim, Barca pa Real sta edina kluba, ki tega niste zavrnila, ne? Pa mislim, da Juventus, PSG... Te niso zavrnili, ne? PSG je zavrnil. Zakaj so vsi angleški klubi? Mislim, 4 klubi Superlige tudi ne bodo igrali, ker pač ne moreš na tak način igrati. In Superliga ne bo obstajala, če se bo pridružil Brighton. Ker, sorry, pač ljudi boli briga za Brighton ali pa za Real Sociedad. Ne, pač ti hočeš imeti najboljše. Zakaj so ti najboljši? To skansali. Ne vem, pojma nimam.
Mislim, jaz razumem Premier Ligo, zakaj so to skenceli, zato ker Premier Liga je... Premier Liga nima s tem. Angleški fuzbal je v bistvu ena velika piramida. Mislim, dnar, ki se steka najboljšim klubom, se steka tudi dol. V Championship, v League One, v League Two. To ne bi bilo nič ogroženo, se to bi se nadaljevalo. Ne, to bi se itak nadaljevalo. No, ampak se pravi, ni... Pa zadeva se je zavrnila zaradi tega, ker so... V dost primerih, ker so navijači rekli, da nobenega več ne bo na stadion, če bodo to naredili. Da to ni fuzbal, če se njih vpraša. In pač ista stvar, ker tam je bil motiv denar največjih klubov, pa ne klubov, ampak lastnikov klubov, da bodo pač naredili svojo zaprto ligo v Evropi in bodo s tem keka sebi več v denarnico pobasali. In meni se je to zdela ena, ker sem velik športni romantik, Mogoče ne puritanec. Tako velik kot Luka. Mogoče ne tako velik kot ti, ne? Ampak se mi je zdela izjemno, izjemno romantična gesta, da je dejansko prevladala želja ljudi, ki plačujejo 100 funtov na tekmo ali pa dajo, ne vem, tisoče funtov na tekmo za sezonsko stopnico za svoj klub. In mi je bilo to krasno, ker te ljudje, ki vodijo klube, so še skos imeli vse vzvode za to, da rečejo, briga me za 60 tisoč ljudi, ki kupi sezonsko karto, bo pa pač pršel, bomo pa imeli tam 60 tisoč katarcev, ki jih bomo prepelali iz Katarja vsak vikend, da bodo gledali domače tekme Manchester Uniteda. In to je bil en velik ne-cash v zelo poenostavljenem pa mogoče smešnem prevodu situacije. In evropski basket, če gremo nazaj, ima ogromno problemov. Prvi je ta za FIBO in Euroligo in tak dalje. In zapiranje lige, pa ne zapiranje lige, pa neko semi zapiranje lige, neprofitabilnost teh klubov in tak dalje, o katerem smo že govorili v eni od prejšnjih epizod, pa najbrž nima smisla, da ponavljamo, da dokler ne bo bogatuna, ki bo pač financiral to, tudi ni smiselno, ne? Oziroma projekta, kot je NBA. Da pa da ekipa iz Katarja 40 milijonov, pa zaradi tega prosim, pridi, meni se to ne zdi prav, ker ne vidim, kaj s tem rešujemo enostavno. Razen, kar smo rekli, da pač klub dobi milijon, so vat, nič mi ne pomaga, ne reši mi sezone in to je to. Ne vem, ne vidim tega. Za ABA ligo, veliko bolj smiselno, ne? Mislim, za ABA ligo je to... Ker pač je to, to taka razumem, denarna... Jaz razumem, zakaj so oni to sprejeli. Ja, ker je to taka denarna pa injekcija... Pa tudi vsak klub dobi... od te denarne injekcije dobi delež, ne? Ja, in vsak klub, ki, se pravi, ko greš ti gostovati v Dubaj, je to vse na stroške. Ja, se je ista scena Euroliga, oziroma Euroka. Ja. No. Tako da ja, za ABO razumem, smiselno, za Euroligo... Za Borac iz Čačka zastopam, za Anadolu Efes pa ne, no. Dajmo tako reči. Ja. Razumem. Imam pa eno vprašanje še. Zdaj se govori o tej združitvi Eurocupa pa Lige prvakov. Da. Kako naj bi se to združilo, če sta te dve organizacije skregani med sabo? Ne, se so se, kakor vem, da so se odnosi malo otoplili in da delajo na tem, da... To bi bilo fantastično, ne? Tudi, da za evropski basket ni ok, da imajo tri... No shit. Lige, zato ker pač Fibina Liga prvako, kakor jaz vem, kotizacija za nastopanje je nižja in pol imaš kar naenkrat noter, kar naenkrat si imel pred vojno v Ukrajini, si imel bruske klube, ne vem, ker so igrali še dve let nazaj v Euroligi od Nižnega do Lokomotiv Kobana, si imel Galatasaraj, Turke si imel noter in je bila, da veš, Tenerife konc koncev, Gran Canaria, si imel ti vse v Ligi prvakov, ne? In se mi zdi, da je ekipa, ki recimo tako kot Olimpija v tej sezoni, ko so rekli, ok, mi bomo proračun zmanjšali, znižali, to se pravi, nam je mogoče malo bolj opcijsko oziroma bolj logično je, da mi gremo igrati Fibino Ligo prvakov, kakor Eurocup. In mislim, da je to pač tudi slabo za in za klube in za Eurocup in za Fibino Ligo prvakov. Tako da jaz mislim, da se je mogel nekaj zgoditi oziroma se more nekaj zgoditi, da je pač to, ok, Euroligo postimo premier, ampak saj da se Eurokupa Fibina Liga prvako združita, ker je to dober za basket, ker bo sta dve ligi ful, ful zanimivi. Odgovor na tvoje vprašanje ne vemo. Ok, thanks.
Ampak lepo, jaz sem zelo zelo razumljiv, pomagaj. Z vsem, kar se ti niso oni skregani. Z vsem, kar si ti rekel, se jaz strinjam. Ja, jaz in to je res krasna strinjam. Stvar. Jaz se upam, da naj se sam. Še pomirijo oziroma pobohtajo z, z Euroligo, ampak mi ni jasno, odkot taka ljubezen, da boš dve tekmovani pa kar naenkrat združil. Hkrati pa še skos ostala Euroliga, ki bo... Kaj pomeni, da najboljši igralci še skos ne bodo igrali za repko čitve, ne? Za ljubezen evropske košarke, ja, ja. Za tradicijo. Res so, veliki, veliki romantiki so. Tu ljubav ne postoji. Ne, zanimivo bo, tudi mene zelo zanima, ko se bo to. Kako bo, kdo bo zdaj pol povenlik? Ja, kdo bo, kdo bo... Bo to FIBA, bo to ULEP, kao, ali bojo bojman? A niso bodi rogo pod... kao prpelal, oziroma je postal da bi predsednik, bil mal mediator, da bi bil mal mediator med pa si so vse te razmere izboljšale, to je dejstvo. Vse, ja, ja. Ja, sam ne razumemo, pa kaj bo to pomenil. Da, da. Kdo bo kdo vodil bo to ligo? Kdo bo finančno podpiral ligo? Ali bo zdaj FIBA se sprijaznila, ok, pa bo rekel ulep, mejte vi drugo ligo in iz vaše lige gre folk lahko, gre v klubi lahko v Euroligo. In, jaz si pa rekel, da bo lih obratno. Ugibal bi, da bi bilo obratno, da bi Euroliga Eurokup dala FIBI. Ja, ja se to. A ja, to si rekel. Ja, ja, sorry. Ja, to, to. Ja, ja, to se mi zdi najbolj logično. Mislim, da se to zgodilo, ja. Recimo. Pa da Euroliga ostane neka firma, kjer ja, ampak imajo. Še vedno rečeno je, da bo še vedno možno napredovati. Se pravi, tle bi bil interes prvaki FIBE, Eurokupa, da še vedno ja, ja, ja. Je njihova liga zanimiva, ker greš lahko potem v najmočnejšo ligo. Očitno bo FIBA pripravljena priznati poraz, pač nismo uspeli v pravem trenutku vzpostaviti lige, ki bi bila pod našim okriljem, ule bo je to ratali in mi se zdaj sprijaznemo. Se to je, kada bi priznal poraz potem, ko probaš dobiti eno četrtino 10 let, pa je nobene četrtine, ja, dobiš 10 letih in porečeš, ma ne, ne, se smo zgubili. Ja, a bejš, stari. Sej, mejte, ja. Se v redu. Bomo mi vam pomagali. Ja. Mi pomagamo vam. A dober. Kaj je Mike James? Mike James je najboljši strelec v zgodovini Eurolige. To je kar noro. To je kar noro. Meni se je to zgodilo tako, ker sem videl dve tekmi prej in je to naredil, sem bil tako, čaki, kva? Kje so fora pa La Bomba in Vasilis Panulis? Fora je bila, ta da je Nando De Colo ki je Alfonso Ford. Blis. Nando De Colo je bil tako 100 pik oddaljen, da prehiti, ne, plažem, ja, 40 pik oddaljen, da prehiti Spanulisa. Spanulisa. In potem se je poškodoval tako za, ne vem, 10 tekem plus. In v tistem času je Mike James lepo filal obroče nasprotnikov in gladko pobegnil. Koliko je pa razlika, je, imaš? Razlika, ja, James jih ima 4,464, Spanulis jih ima 9 manj, Nando De Colo pa... 49 manj. Ne, še manj. A ja, ni zdaj to 200-300 razlike ne, za eno sezono. Pik, aha, okay. Ja. Se pravi, pa je, čist možno je, da bomo zelo kmal dobili novega, najboljšega strelca. Obstaja, definitivno obstaja možnost. Sicer pol prijež do naslednjega, ki bi bil v igri, je kar nekaj na 10. mestu, je Mirotić, ki mu manjka tavžen pik. Pa njemu manjka tudi par koleščkov. Da... definitivno. On prvi ampak nebo. Fora je, no, kar je treba, kjer je treba dati rože. Michael Jamesu, njegovo povprečje je više od vseh, ki so v top 20 Kolo. Najboljših strelcev v zgodovini Eurolige. Kako? Koliko tekem manj? Tega podatka nimam pri roki, imam pa pri roki podatek, koliko pik bi dosegla Spanulis in Navarro, če bi imela na voljo enako število tekem kot Mike James. Okay. Ker format Eurolige se je spremenil, valjda, ja. In zdaj ful več tekem rednega dela. Se pravi, če bi Navarro in Spanulis igrala tekme rednega dela tako, kot jih igra Mike James, bi bil Juan Carlos Navarro trenutno na 6700 oh, Jesus Christ. Spanulis na 6400, pol Nando De Colo, Jankunas, Ljul in še pol Mike James. Tok tekem manj ja, ja. Je odigral s tok boljšim povprečem, pa tok tekem več je imel v nekem manj vrednem delu tekmovanja konc konc. Ja, jaz bom rekel za Mike'a Jamesa, da je tip je pravi točaj. Tip je, on jih toči. Kole, pa malo pence, natoči. Koliko ima on popreče? Zihar ima 18. 16. Kar je za Evropo. To je za Evropo. Je, ogromno. Kada mi v NBA-u karierno popreče 29. Je pa Norstedt, Nando De Coloja, teh indeksnih točk. On je vodilni.
In sicer ima tako 300 pik pred veseljem, tretji Paul James in v povprečju Nando de Colo več kot 17 indeksnih točk na tekmo. Kar je pa kar... That's a lot. That's... To je res fucking velik. Tako da vsaka čas Mike, hud, čeprav se mi zdi... Pa Nando v bistvu. Mike James? Nando. Tihi ubijalec je Nando. Ja. V njem ni noben govoril. Ne, za njega nikoli ne veš, da ti natoči 20. Na prostih, tip je še jaz takrat, ko sem delal Euroligo, mislim, da je imel, ne vem, 95 zaporednih prostih metov, pa dve sezoni ni izgrešil prostih, pa tako. Zdaj bom bil spet košarkarski romantik, ne? In bom rekel, to, da je Mike James tudi na podlagi spremembe formata lige in tak dalje, najboljši strelec tega tekmovanja, je dokaz, zakaj je dobro strajati pri enem formatu 50, 60, 70 ali pa 100 let, ker, imaš, ker je vrednost najboljšega strelca ever toliko večja. Ampak, se s čist strinjam, ampak druga stvar je pa, da Euroliga v štartu ni imela dobrega formata za boljši revenue, ki ga lahko dosegajo s tem, ker imajo več tekom rednega dela. In ker druga liga je bila na nek način in mislim, ja, druga liga. Ja, ker tam si imel pa skupine. Mislim, v Evropi se je itak toliko spreminjali od Koračovga do Fibinga, ja. Superpokala, pokala do tega, kar je Olimpija osvojila. Ampak, tako, no. Ti, pa nisi igral z vsako ekipo, tako, ti si bil vedno v neke skupine danje. Tako. Ene skupine so bile ful močnejše kot druge. Tekem je bilo ful manj. Ampak tudi zdaj ne imaš ti najboljši strelec Euroliga. Kdo je najboljši strelec? Najverjetneje, poleg ajde NBA-ja pa play-offa, najbolj zanimivega pa najbolj najkakovostnejšega košarkarskega tekmovanja na svetu, Mike James. A je Mike James legenda Eurolige? Bo, ne? Ja, jaz bi rekel, da zdaj je. Bo, definitivno bo. Kaj pa, če Nando de Colo ga prehiti, pa ni več najboljši strelc. Mislim, a njemu legendaren status prinaša sem dejstvo, da je trenutno najboljši strelc ever, ali še kaj drugega? On bo legendarni status dobil v smislu da še nima. Goldwire-ja in podobnih. Alfonza Forda. Ja, mislim, se po... V tem stilu bo dobil legendarni status. Ne bo dobil pa legendarni status tipa Spanulis, ker je pelil Olimpijakos, ker je prej Haru že upratinajko, so pa z njim osvojil. Ne bo dobo statusa Demantidisa, ne bo dobo statusa Željkota Obradoviča. Navara in tak dalje. On bo imel te, od Makabija, Parker je... Ne, tudi ne. Zato, ker ni naredil... Nič ni naredil. Ni zaznamoval ekipe. On ni zaznamoval obdobja. Vse, kar on dela, sem toči. Zadnje tri leta, ampak on ni zaznamoval te ere. A je večji, ko bi rekel, večja legenda evropske košarke v tem trenutku Mike James ali ne vem... Shane Larkin. Shane Larkin. Stari, to je, vidiš, to je težko reči, ampak bi skoraj... Larkin ima vse dve Euroligi, ne? Jaz bi rekel Larkin, pravzaprav. Larkin, ne? Jaz bi tudi rekel Larkin. Pač rekord po številu točk na eni tekmi. Wow. Dobro. Pričakujete Zvezdo ali Partizanu v končnici Eurolige? Jaz si želim... Ali so oni tako 10 pa 12 na lesvici? Zdaj, ja, bom dal najbolj aktualne podatke, želim, da ne Partizan. Bom zgodil govoru. Zvezda nima prav velik možnosti. To je Zvezda, ja, to sem Zvezda je pred zadnja, v bistvu so slabši Sanša, Svel pa Alba. Mislim, sta, Zvezda, spoh lahko še prije noti. Ki nista euroligaški ekipi. Zvezda v teoriji... Mislim, v teoriji, pride, ampak v praksi, realno... Oni zaostajajo trenutno za 10. mestom 3 zmage. Aha. Kar ni velik, imajo še 6 tekem. Čak, 8 igre naprej. Ne, play-in. Se pravi, 10 igre, oziroma od 7. Do 10. gre v play-in. Partizan je pa izenačen z 10. vrščeno Valencia. Mislim, ne, ki je v slabi formi. No, tako, Partizan je zelo Partizan, lepo videti spet. Partizan bi znal prideti po prejšnji sezoni. No. Tudi zmešati štrene. Kot vedno. Ki bodo v tem play-in turnirju. A imamo clear-cut favorita? Imeli smo Real, ja, ki točno je malo to. Padel v formi. Kar velika drama je v Realu trenutno, zato ker nimajo podpisanih pogodb za naslednjo sezono. Tavaresa snubijo Dubajci, ni podaljšil. Hezo, ne? Hezo je rekel, da ne bo podaljšil, se pravi bo najbrž menil klub. Ljul Rodriguez sta v zadnji sezoni. Jaz si predstavljam, da gre Ljul nima podpisane pogodbe. Džanan Musa je podaljšil samo za eno leto z NBA avtom.
da gre Jul v Anadolu Efes, stari. Ne, Jul bo pač podaljšal, če bo še to igra. Ampak dajmo, da si predstavljaj, stari, da si predstavljaj. Jula si ne možeš predstavljaj. Ne morem. Ja, Charlotte Hornets, kaj je isto. Ja. Ker smo kar vsi malo potlačali. Ja, ja. To se ni zgodilo v resnici. To je zelo slabo. Stari, ne vem, favorit. Jaz sem Monako napovedal na začetku sezone in bom ostal z Monakom. S tam je pa zdaj le Pao in Barsa. Pao, ne? Ful nevarna. Pao malo prvošem. Itak stari, Ergin. Zato, ker so tako umetno zgradili ekipo in ker igrajo grd basket. Bars je pa prvošem malo. Ergin stari. Ergin stari. Ergin efekt. Moj temnopolti brat, bi je rekel. Odlično. Jaz njega namaram. Se vem. Samo on je črni Greg Popovič. Two more wins, we champion. To ni, definitivno ni. On je antipod. We two more wins, we champion. We arrive with Thunder, we go by Thunder. Ja. To je to, stari. On je antipod Grega Popoviča. Ja, sej. Pa dobro. Zelo košarkarski podcast. Ja, tamle vzadi podcast. Tamle sta fanta že kar. Čist preveč resne debate. Smo se zelo v Euroligi pogovarjali, sem vzadi tu slišal. Že globoko dihanje. Drage dame in gospodje, hvala.